trojke, ojke, ma kje ste vsi? Dragi poljanski kavčarji, učitelji, dijaki, prijatelji, z našimi poljanami povezani. Poljanski kavč prihaja v eter. Šerej ga naprej, da ga ulovi svež veter. Spremljaj, všečkaj, bleferaj, komentiraj. Pohvali, razdeli, naroči se, ne seri. Kavč, poljanski kavč. Kavč, poljanski kavč. Ojke, ojke, radovedni ljubitelji kavča. Moje ime je Uroš Bizil. In vi ste spet dobrodošli v novi epizodi naših pogovorov. Hvala, ker nas gledate, poslušate, všečkate, delite ali se na naš kanal z zvončkom naročite. Danes je z nami vsestranski mladi ustvarjalec, ljubitelj gledališča in odra nasploh, mladi radovednaš in raziskovalec vsega, kar mu pride naproti, vičan in kresniški poljanec, reper, multiinstrumentalist, sanjaški popotnik, vsestranski umetnik, ljubitelj risanja, grafitov, pisanja pesmi, igranja inštrumentov, zafrustriran matematik, sproščeni romantik in zelo talentiran glasbenik z absolutnim posluhom. Bodoči maturant, ljubitelj lepih deklet, dragi moji, z nami na kavču Josip Kadič. Živjo. Živjo, Josip. Ja, naravno tudi, dobro. Hvala za obisk. Če si pogledal kakšno našo epizodo, potem veš, kaj te čaka. Ja, približno, ne. Kaj te čaka? Ja. Nepredvidljivost te čaka. Aha, ok, no sej. Ok, lej, upam, da se bova sprostila, dobro, da bova direktna, da bova zanimiva, smešna, humorna, zabavna. Povedala bova kaj o tvojih talentih, zanimanjih, kaj osebnega, veliko osebnega, okay, kaj tazga. In kot se skozi na tem podcastu, začenjamo s Poljanami. Zakaj si izbral ravno gimnazijo Poljane? A je bila to mogoče odločitev, lažja odločitev, ker je sestra hodila na gimnazijo, pa si dobival neke feedbacke? Kako to, da si prišel na Poljane? Pa ja, mogoče še katera gimnazija je bila še kaj v igri? Katera druga gimnazija je bila v igri? Ja, mislim, ja, bilo je tako, da v bistvu sem ful pozen se začel sploh zanimati za to, na katero gimnazijo bom šel, no. In vem, da ker sem bil, ne vem, konc 8. razreda. No, se ne vem v bistvu zares, a je to pozen ali ne, sploh nekdaj se folk začne spraševati za to. To je normalno, ja. No, in je Ivana takrat je pa se glih upisvala na gimnazijo in to. In je šla pol na Poljane in sem šel z njo tudi na te informativne dneve in mi je bilo dosti všeč že takrat. Tako da sem takrat konca 8. razreda si rekel, ja, se jaz bom kar šel na Poljane, ker pač so nekaj me je pritegnil pri njih. Pol pa v 9. razredu sem si pa rekel vsem, da grem pogledat še malo okola, ne. In mislim, da sem šel še na Ledino, tudi na Poljane spet, se pravi, da sem bil dvakrat na teh informativnih dnevih. A ti si bil na informativnih še v živo ali tako nekaj, ne? Ne, pri meni so bili še v živo. Pol, ker sem bil pa jaz prvi letnik, so bili pa mislim, da že prek Zoomov. Ja. Kam nekaj v spominu, da smo tam tudi. Ampak, ja, v bistvu sem razmišljal še tudi, da bi šel na Ledino, pa sem se pol za Poljane odločil bolj zaradi arhitekture. Mislim, už lepša mi je zgledala notranjost šole, bolj domača od Ledine. Pa tam sem se tako trikrat skoraj zgubil na informativcih in pol sem bil tako dobro, bom iz tega vidika raj izbral Poljane, a ne. Pa pa tudi, ker je bila Ivana že na šoli, sem slišal dosti dobrih stvari in pa sem pa rekel, da je to to, ne. Informacijo imam, da si nekak lider oziroma eden izmed liderjev, ki jih imate v razredu in da si zelo priljubljen tudi na šoli, kot tudi v razredu. Zakaj misliš, odkje ta priljubljenost? Zakaj te imajo ljudje radi? Če te imajo radi? Ja, no, sej, ja, dobro, zdaj to, da sem priljubljen v razredu, ne, to ne bi se čist strinjal s tem, zaradi tega, ker verjamem, da gre marsikomu v našem razredu zelo na živce. In tudi tako za svojo priljubljenost, ne vem čist, kako bi se oseba sama postavila v to situacijo. Ne, mislim, ne moram se jaz pred tem ocent. To so te ocenjevali drugi? No, ja, sej zaradi tega, no, ampak
težko bi jaz zase to, ne vem sploh, kako bi določil, ne, kaj je to, oziroma, ja, iz kje to izhaja, predvsem to ne vem, sploh kako, ker se mi zdi sam, da... Kolikor jaz vidim, nisi konflikten, si sproščen, humoren. Ma ja, mislim, tako naravno sproščeno, ja, in pa ne vem, folk pride samo od sebe in to je to, nač ne forsiraš, ne, pač pa da probaš biti nekdo drug, ne, se mi zdi, da to nekako odbije ljudi, ker vidijo, da nekaj ni, da nekaj ni pravno, da nekaj ni naravno. Tako da se mi zdi, da mogoče izhaja to sam iz tega, pač, da sem, ja, naraven. In... No in zdaj si uspel priti na Poljane, oddelal si 4 leta. Ja. Manjka ti samo še zadnji korak, se pravi matura. Mm-hmm. Zdaj veš, kje je fora. Kaj si zdaj po teh 4 letih, kaj meniš o Poljanah? A je to prava sredina, na katero si prišel? A... Ja, tukaj imam zelo... Še sam ne vem v bistvu zares, kakšno moje mnenje glede Poljan, ker recimo, kar se ljudi tiče, se mi zdi v redu. Mislim, tako, je veliko nekih sproščenih posameznikov, umetnikov, so zelo odprti. Do določenih stvari, no, se mi zdi, da pri nekih določenih primerih so tudi zelo zaprti. Ne? Recimo, to sem videl lani že, ko bi rabil med mi izmenjavo za Beograd in pol s komentari določenih oseb v našem razredu. Ne, se niste mi zdi, uspeli prideti, ja? Ja, no, se mi tudi zdi tako malo oskogledno in bolj zaprto, kakor se Poljane, pač za kakor se imajo Poljane, da so odprte in kakor to skozi poudarjajo. Zdaj, tako, s profesori se mi pa zdi, oziroma z celim tem, kako se reči temu? Učiteljskim zborom? Ja, no, ja, sej, to je pa odvisno tudi od profesorja, ne, ker recimo z nekaterimi se dobro razumem, pa so mi super njihove ure, so mi zanimivi, nekateri pa pač sam nisem z njimi ujel, ali pa so mi bili kot nezanimivi ali pa nezanimiv predmet in potem. Tukaj lahko omenjava, prva na seznamu je po priljubljenosti profesorjev, verjetno je zagotovo profesorica Katarina Torkar Papež, ki te uči slovenščino. Ja, ne? Definitivno. Potem, seveda, ona te je povabila, ja, k odru. Tako, tako. Pa še kakšnim drugim nastopama, ne? Ja, tudi. Mislim pa tudi, se spomnim, recimo, ona je bila ena od teh profesorjev, ki že na prvi uri, ki smo imeli, mi je bila takoj zanimiva. Ne? Tako je znala narediti mir v razredu. Vzdušje, primerno vzdušje. Ja, primerno vzdušje za učenje, pomiriti vse, celotno situacijo in to, kadar je bilo treba. Ful odlično, po mojem mnenju, razlaga in to tudi z neko širšo sliko, da ni samo, da smo osredotočeni na to eno snov, ampak da nam tudi nek širši kontekst pove. In to mi je bilo zelo všeč pri njej kot profesorici, pa bo ja seveda tudi kot mentorica na odru in z vsemi nekimi stvarmi, ki mi jih je omogočila sodelovanje pač na odru. Kaj pa kakšni drugi profesori, ki so te učili? Ja, spadate zraven tudi vi. Tudi jaz, super. Vi ste mi bili zelo zanimiv profesor, ki smo prišli na Poljane. Moram reči, da je bilo to kar zanimiva izkušnja, no, ki se jo bom zapomnil, ne vem. Takrat smo imeli, po moje, ena... A bilo to pozitivna, negativna, ne, mislim, smešna? Pozitivna, ampak... Pozitivno smešna? Ja, malo zmešano, vse skup, zaradi tega, ker se spomnim, mogoče tudi zaradi tega, ker z našim razredom, oziroma to našo skupino, se mi zdi, da smo se z vami kar ujeli, ne? Zelo smo se ujeli, saj jaz imam tak občutek. Ja, ker se mi zdi, da pri vas ne smejo ljudje toliko jemati k srcu določenih stvari, ki jih rečete, ne? No, ampak se spomnim glih, ne vem, na eni tretji uri, ki smo imeli in smo delali nizki skipping in pač meni nekaj ni šlo in ste pol pršel do mene in ste bili tako, ja, lej, ste me vzeli na strano, ne? Ste mi rekli, lej, Josip, to, kar ti je narava dala za glasbo, ne, ti je pri športu odvzela. Se spomnim, da mi je bilo ful smešen to takrat, ne? Še zdaj mi je smešen, tako da definitivno neka pozitivna stvar, ampak glih zaradi tega, ker se nisem imel k srcu. Ne. Tako da to pa ful mi je bilo všeč prvo tudi to, da ste bili fair vsem. Čeprav imate neke svoje metode, razumete, če pač tudi komu od učencev pod živc in tako da na ta način mi ful nekega spoštovanja, no, imam do tazga odnosa vašega.
ker pač so tudi neki profesori, ki to svojo avtoriteto furajo. Ja, furajo in potem pričakujejo, da se boš podredil, ne? Ampak če se pa ne, se pa potem skregel z njimi in oni pričakujejo upravičilo, v zameno pa nobenega ne dajo. Ne? In no, to je ena taka stvar. No. Ker sva na zelo tankem ledu, ja. Bomo malo se umaknili od teh profesorjev. Ja, lahko, profesorjev. Lahko, komod. Dej pa malo pogledati, kot je tvoje. A ja, drugar sam omenil, ja. Še Pohar isto, zelo zanimiv profesor. Dan je bil isto dobar. No, ja, pa Lokar isto, Emil Lokar, zdaj. Ti, okay. Smo se ujeli, no. Na začetku se nismo toga, ampak smo se pa zdaj čez 4 leta. No, super. Dej pa malo pogledati si to, te tvoje, mislim, tvoje ocene, a ne? Zdaj nisi ravno lovec na ocene, naravoslovje in matematika te frustrira, a ne? Bolj si, pa, si bolj družboslovan tip, ne? Kaj od tega družboslovja ti te najbolj zanima, verjetno filozofija in zgodovina, ki si jo vzel za maturo? Ja. Še kaj mogoče? Slovenščina? Slovenščina verjetno, mi je tudi vredo. Jaz sem kaj v bistvu zgodovina. Ja, ja, ja. Sem tudi razmišljal, da bi šel na umetnostno zgodovino, ampak bi mi preveč časa vzeli in sem si rekel ne. Ampak ja, definitivno filozofija, zgodovina. Ampak zagotovo si sposoben za kaj več, glede na to, kakršne imaš ocene, zdaj nisi glih na šutih, si pa tako na dvojkah, trojkah, ne? Ampak si sposoben kaj več. Kako to, da se ne potrudiš za kaj več, ker potencial imaš? Ne? Ja, mislim... Ker ni časa, ker delaš druge stvari, mogoče. Tudi med drugim sicer ne bi tega zdaj vzel kot nek izgovor, ker definitivno mislim, da bi se lahko več učil, ampak imam pa tudi neke prioritete za naprej, ne? Zdaj itak ocene meni za te fakse, na kjera bi šel, ne igrajo nobene vloge, zares. In potem se raj posvetim razvijanju teh nekih talentov, ki mi bodo prav prišli, kakor pa, ne vem, učenju biologije, matematika je takrat zdelati. Ampak. Omeniti velja no, nekako tudi to, da si umetniški tip, kar pomeni, da pokrivaš vse segmente umetnosti, kot so risanje, igranje, glasba, poezija, grafiti, ples, govorimo o hip-hopu, ne? Veljaš nekak za umetnika in tak, zelo tak umetniški tip. Hkrati si pa tudi zelo nastopaški tip, to se pravi, ne v slabem smislu, ampak v dobrem, tako niti problem nastopati, se izpostavljati v teh stvarih, ki sem že prej omenil, ne? In na gimnaziji Poljane si sodeloval na različnih dogodkih, kjer se je nastopalo. Se pravi, nastopil si v drugem letniku in v četrtem letniku v predstavi za Poljanski odar. A ne? Potem si odvodil, recitiral si za Poljansko ptico, to je nagrada šole. Neke dogodke, potem si bil nek povezovalni lik v videu, ki ste ga snemali za BNK 22. In pa na otvoritvi za teh prostorov G+, si nekak tudi sodeloval z nekim repanjem in z nekim nastopom in tako. Se pravi, nastopanje ti je blizu, ni ti problem nastopati. Ja. Kaj od teh nastopov ti je najbolj sedlo v srce? Verjetno, da odr? Ja, ne, definitivno odr, no. Mi je zelo pri srcu, ja. Ja. Tudi tako, ker smo toliko cajta preživeli skupaj in vse, da se res navežeš na ljudi na izdelko, oziroma pač predstavo. No. Ampak ja, v bistvu to nastopaštvo prihaja že iz osnovne šole, a ne, ker takrat sem bil tudi na nekem dramskem krožku, tam, ne vem, 5. razred, nekaj tazga. In si potem vajen nastopanja? Ja, tako in mi je bilo ful dober, te liki pa malo tekst pa dialogi in to in to in to. Pol pa, ko sem prišel na Poljane, ne, pa mi je profesorca Torkar Papež konc prvega letnika rekla, da se sestavlja zdaj ta odrska oziroma dramska ekipa na Poljanah, ne, in da bi ona rada videla, da grem jaz tudi na audicijo, sem si pa rekel ok, pol pa, ko sem bil sprejet, mi je bilo pa itak super. Ne. Tako da sem pa, mi je pa še lažji ratel, no, tudi to nastopanje sem dobil še malo več samozavesti v tem. Plus, recimo, v glasbeni šoli, še kaj sem bil, ne, je bilo veliko nekih koncertov, nastopov in tako da se navadaš. No, pa deva potem tole se pogovarjati malo o tem. V tretjem letniku
niste šli, niste uspeli poenotiti in zmeniti, da greste na mednarodno izmenjavo. Na mizi je bilo, da greste na mednarodno izmenjavo v Beograd. Tako. Se mi zdi, ne? Ja. In kako to, da se v razredu niste uspeli poenotiti in da niste uspeli ja. Tega izpeljati? No, no, bom probil to z neko distanco vsem povedati, ker ja. Se mi zdi, da tle gre tudi za neke osebne no stvari pa to. Ampak ja, se pravi, mi bi rabili v Rusijo na izmenjavo, ampak potem zaradi situacije, ki je bila z Ukrajino in vsem, mislim, je še zmer. Je to padlo ja, vodo, je padlo ja, vodo in nek nadomestek je, je bila... bila Srbija. Ne? Ja. In zdaj smo zvedeli za to in nekateri so bili navdušeni nad idejo, nekateri pač ne. Kje si bil ti? Jaz sem bil definitivno navdušen. Navdušen, ok. Ker si zelo. Odprt. In, ja. Ja, tako. Jaz sem v bistvu bil že tako malo prepričan, da ne bi mogel boljš dobiti, ne, po mojem mnenju. Po moje to, ja. No, lahko bi, ampak vsem okay, sem bil okay. Zelo zadovoljen z to rešitvijo. Potem pa so, ja, ampak velika večina razreda pa žal ni bila. Kakšni so pa bili predsodki pred pred to izmenjavo? Kakšni predsodki? Kakšne predsodke? Ma ja, mislim, bili so tako, ja, zakaj grejo pa eni lahko v Nemčijo, mi pa rabimo v Srbijo, zakaj pa grejo eni lahko v Španijo, mi pa pač rabimo v Srbijo. In potem enkrat je prišlo tudi do tega, da je ena sošolka rekla, ja, pač eni nočmo dol, ne. In sem jaz zdaj to zelo tako, ok, ampak ja, tako je bilo. No. Se potem so se hodili tudi neki meni, da bi šli v Italijo. Zdaj sicer tle ne vem čist točno, kako je bilo, ker pol se nisem jaz več s tem obremenjeval preveč. Ampak ja, da bi lahko šli v Italijo, ampak pol iz tega tudi nič ni bilo, no, tako da žal nismo imeli nič od te izmenjave. Aj, pa lahko od tega še spregovoriva o tem, da na koncu tretjega letnika ponavadi dijaki hodite na kao maturantski izlet. Kao ja. Na maturanca, ki ga organizira neka turistična agencija. In po domače povedano je to nekak tako, da v bistvu greste na popivanje v Grčijo. Ne? Ja, ja, možno. Tega se tudi nisi... udeležil, ampak kakšno imaš mnenje ti o tem, recimo, o tem popivanju? Mislim, pa tudi kakšno je mnenje v razredu, čisto nasploh. Ker meni je smešno, da pojmujete to za maturanca. V bistvu gre pa čisto za neko komercialno ja. Popivanje v tujini. No, jaz se strinjam s tem, kar ste zdaj rekli, ja. Da maturant sem takoj videl, ne, že s samimi cenami in s tem sem jaz zdaj, no, ok, zato da grem zdaj za en teden v Grčijo, kjer bom pač res skozi ga žuru, a ne. Se mi ne zdi nič narobe s tem, sploh ne, ampak ja, se mi zdi preveč nekak skomercializiran in to in sem si tudi rekel, da raj ta denar, ki bi ga zapravil na maturancu, dam recimo v... Za kakšno bolj pametno stvar. Ja, za bolj pametno stvar, ali ne vem, izpit za avto, mislim, da sem takrat se odločil, no pa... Josip, matura je tik pred vrati. Kako dobro si pripravljen na njo in česa se najbolj bojiš in česa se najbolj veseliš? Ok, ja. Matura, cel let se v četrtem letniku pripravljate, trenirate, bildate, pogovarjate o maturi. Torej, valjda si pogovarjamo se, ja. Sam zdaj za pripravljati, pa mislim, da se bomo šele zdaj začeli zares. Ja. Ampak... Česa se najbolj bojiš, česa se najbolj ja, veseliš? Najbolj se bojim... Po moje, da slovenščine. Ne, matematike, valjda. Matematike? Ne, ne matematika je lahka na maturi. Matematika, ni, meni ni problem se naučiti matematike. Ne? Sej, to so dejansko samo formule, ki ustavljaš noter cifre, ampak problem je, da na testih, ki jih pišemo, tukaj rabiš razumeti matematiko. Ne? Jaz pa ne razumem matematike. Zdaj, ne torej vem. Se lahko bojiš, ne? Ja, pa ne zaradi tega, ker na maturi so neke osnovne naloge, ki... se jih lahko naučiš. No. Čak, zakaj se slovenščine bojiš? Slovenščine se preprosto zaradi tega, ker je ful snovi, sicer mi je zelo zanimiva, ampak je ful snovi. Ful obsežna, ja. Zelo je obsežna, ja, snov in tudi zelo natančna. Rabeš iti v neke detajle in vse to in se mi zdi, da bo najbolj zahtevna za pripravce. Veseliš se česa? Najbolj se veselim tudi slovenščine. Ja,
ne vem, slovenščina mi je taka, glih zaradi tega, ker tudi, v bistvu, zanimiva mi je ta zgodovina književnosti, no. Mogoče tudi filozofije se dosti veselim, no, teh komentarjev pa esejev. Tako zgoda, za zgodo ne vem čist, sem tako na nekem srednjem mnenju. Ja, neko srednje mnenje imam glede tega. Kaj pa pol še? Matematike se niti ne bojim, to v angleščine sploh ne. To pa to, no. Matematiko imaš pozitivno, ne? Trenutno zdaj. Trenutno ravno še eno oceno popraviti. No, dobro, boš to zrihtil. Upam, da bo, no. Kako boš, kako načrtuješ, da boš preživel svoje najdaljše počitnice? Ali morda celo svoje prosto leto? Ja. Dobro, ja, začel bom tako, da itak imam sprejemce takoj na začetku, ne? To, o tem bova se pogovarjala pol, no, ja, nekaj okay. drugi stvari. No, sej, pol pa, kaj boš potem pol, ne vem, nekaj grem na morje, pol bom pa malo delu, pol pa sem razmišljal, če bom sprejet, ne, september, da grem potvrt. Če pa ne bom sprejet, bom pa pol, pol leta še lepo delu, malo na šparu pa to. Pa bom pa videl, kar mi bo sedel za pol leta, malo okolj spet pa to, pa se spet prijavim na faks in to je to. Tako da ni prav nek ambiciozen plan. Dobro, s tem bi jaz kar zaključil sklop o Poljanah, pa bi šel na drugo temo in to je glasba. Z 5 leti si bil sprejet na glasbeno šolo, običajno se to zgodi pri 7 letih, in na teh preizkusih glasbene šole so ugotovili, da imaš 100% posluh. Na podlagi česa se to določa, ta popolnost posluha? Ker to vsi govorijo o tem, ja, Josip ima 100% posluh, ja, Josip ima absolutni posluh, ja, ja, ja. Kaj je to? Kaj to pomeni sploh? Mislim, jaz ne vem, če bi čist rekel, da je, spomnim se, da je bilo takrat, da sem rekel, da imam zelo dober ritem. To se spomnim. Zdaj, pa, rekel so mi tudi, da imam zelo dober posluh, sam zdaj ne vem, če sem prav rekel, da je absoluten oziroma 100%. Ampak ne, se to je čist tok. Se mi zdi, da slišiš neko glasbo, ne, in pol jo lahko zaigraš nekak vsaj približno. Zaradi tega ne bi rekel, da je 100%, ker če bi bil 100%, bi jo zadel iz nule potem. Ne. Sej si jo, a nisi? Ker kolikor jaz vem o tem, no, pač oni ti dajo neko glasbo, zaigrajo neko glasbo in ti poskušaš to glasbo... Ja. Zadet v nulo, v akordih, v atonih, intonacijah, ja, in to. No ja, in, sej na tem. Se pravi, gre za nek prirojen občutek, ki ga pač imaš ali pa ga nimaš, ne? Ja, tudi to, no, tudi to. Ampak se mi zdi, da ne moreš določati, da ima oseba res 100% posluh po nekih, potem, ko zaigra 10 tonov in jih nekdo ponovi, ne? Predvsem se mi zdi pa pomembno to, da tudi igraš, tudi ta talent, ne, ta posluh izkoriščaš za igranje, da igraš po posluhu, a ne? Da ne gledaš toliko v notni zapis, to pa, ja. v note, ampak tako malo po nekem feelingu, občutku, malo igraš, tak, in potem slej, kaj prej prideš do ta pravih tonov, tako. Intonacij, no, to pa, in tako. To pa. To pa velikrat, ja, delam, sploh, ko mi je dolg čas ali pa kaj, pa ba ne vem se vsede malo za, ponavad za klavir, no. Pa se malo igram, no, pa kar hiterno skontam neko melodijo, no, ki sem jo imel prej v glavi. No, kot sem že prej dejal, in si bil potem sprejet z 5 leti v glasbeno šolo, kjer si opravil 6 let osnovne glasbene šole za violino. Ne? Mm-hmm. Zakaj je violina zdaj edini inštrument, ki ga ne primaš več v roke? In s čim se ti je violina zamerila? Doma imaš 3 violine, ne? Ja. Kar 3 violine? Kar 3 violine, ja. No, s čim se ti je zamerila ta violina? Česa je bilo too much? Pa nekega pressure, ja, no, se mi zdi, da sem bil, oziroma premlad sem bil za tak pressure takrat, no, sem imel tako nesrečo, da sem dobil sicer zelo dobro mentorco, ampak malo prestrogo mentorco, zame pač tistih letih. In čeprav me je dobro naučila igrati violino, ne,
Mi je bilo pač preveč nekega stresa in tega mi je povzročalo. Ne vem, recimo, da sem prišel na eno urno vajo. Nepripravljen? Ne, pripravljen. Pripravljen. In sem odigral pač pesem in ne vem, recimo, en takt sem slabo zaigral, ne. In potem sem en takt igral eno uro. Ste vadali, ja. Kar recimo zdaj, me verjetno ne bi zmotil več. Ampak takrat sem bil pa vse... Kot otroka, ja, ki pa me pa zelo negativno vplival na moje mnenje o violini. In pol po uni končanju osnovni šoli sem si rekel, ne bom več igral violine. Tako da zdaj res redko še kdaj igram. In te to začel odbijati. Kaj pa danes potem čutiš do violine? Zadnje čase tudi, mislim, definitivno bom v življenju spet kdaj imel obdobje, ko bom začel spet igrati violino, no. Ker mi, še zmer mi je zelo lep inštrument po zvenu in tudi zaigrati. Ampak, ja, trenutno je bolj neigran, kot kar jano, tako. Nič ni tazga, da... Ponovat, če se odločim, da grem igrati malo inštrumente, pa to grem malo kitaro ali pa klavir. In to ni nikoli violina, je tako? Zelo redko. Zakaj ne? Ja, glih zaradi tega, odpora, ja, ali pa ja, prešerja, ali pa... Točno to. Še zmer je ta nek odpor tukaj, no, da... ja. No, kot samouk se pa učiš in igraš in znaš igrati prilagojeno, ne zdaj mojstersko, ampak prilagojeno na kar 7 inštrumentov. To se mi zdi zelo veliko. Dobro. 7? Ja, se bo našela. 7 okay, inštrumentov dobro. In to si se naučil, tako kot samouka, ne. Mm-hmm. Imaš nekako dovolj znanja, ki ti omogoča osnovno igranje določenega inštrumenta. Ne? Ti inštrumenti nekako so, se mi zdi, violina, ok, potem je klavir, harmonika, kitara, električna ali akustična, trobenta, flauta in ukulele. Je tako. Kar velika, ne? Je, vse nabere, hit. V glavnem... igraš te inštrumente za sprostitev, ko se malo umakneš, malo nam to opiši. Ja, ne. Kakšno sprostitev in tako? V bistvu me zelo hiter dobi fokus, mislim, moja pozornost na nek inštrument in pol ponavad, kad dobi moja pozornost, se zelo vržem v njega. Se zatopiš v njega? Ja, se zelo zatopim v njega, zato imam tudi feeling, da se lahko tako hiter naučim nekaj zaigrati, ne. Ja, definitivno ni vrhunsko, ne, to se strinjam, oziroma mojstersko, ampak ja, uno, osnovno, da pa lahko nekaj zaigram, se mi pa zdi, da pol lahko hiter to razvijam, ne, glizra tega, ker toliko moje pozornosti dobi ta inštrument. Ampak ja, pa tudi zelo hiter zgubi, kakšen, recimo trobenta, sem jo, ne, 4 mesece sem jo igral, pa sem se tudi nekaj naučil, še nek jazz, pa to sem igral, pol pa sem jo kar nehal, no. Ampak recimo klavir, kitara, to pa ukulele isto, no. Ampak te so pa obdržali mojo pozornost. Zanimivo mi je to, da imaš vse te inštrumente doma. Ja, no to je pa... mi je zanimivo, da so te tvoji inštrumenti. To so pa te finančne odločitve, ne. To mi je ful zanimivo. Kako imaš tako 7 inštrumentov doma, kar tako malo, uno? Ja, no se to je pa recimo tudi... zberem se nek inštrument, ne. Se rečem, dobro, bom zdaj malo prišparil in... Ne vem, kupo. Zdaj v planu imam bobne mogoče, bobni so mi kar cool, pa harmonko, da si tudi jaz kupim svojo mogoče. To. Kateri inštrument ti je najtežji za naučiti se, za igrati? A je to klavir? Ne, definitivno ne. Klavir se mi zdi, da je najlažji, no. Zaradi tega, ker so te zelo težko ga narobe zaigraš, ne. Enkrat, ko in klavira se ti nisi, ja. Klavira se ti nisi nikoli učil? Ne. Pač razen to doma, ko sem ga igral. Ampak pol pa malo ti sestra pokazala. Ja, tako. Malo sem na YouTube pogledal in... Pa sem pa sam itak začel malo eksperimentirati in to. Kar nepredstavljivo. Ampak ja, recimo klavir se mi zdi, da je tako najlažje. Zato tudi najraje ga igram, ker mi omogoča, da dosta eksperimentiram z njim. Pa da se ne utrudim zraven. Pol recimo, kitara je tako, ok, pol, ka se naučiš te akorde, pol pa pač nadgrajuješ itak. Zdaj violina, ne, je pa
to recimo takrat, ko sem bil jaz mlajši, nisem razumel, zakaj so govorili, da je tok težak inštrument za igrat, ne? Ker mi je bila zelo naravna za igrat takrat. Tega ne bom razumel, zelo naravna. Ja, naravno mi je bilo, ker violina, recimo, če pogledate kitaro tam, ne? Kitara ima te prečke. Ja. Se pravi, kjerkoli v tej prečki date vi prst, se bo isto zvenel. Ne? Recimo, pri violini, ki pa nima prečk, pa ti lahko za 2 mm drgam daš prst, pa bo... Čist drug zvok. Ja, pa bo slabo zvenel. Ne? Ja. Ampak mi je bilo zelo naravno, kam gre kakšen prst, da bo lepo zvenel. Ne? In takrat, ko sem bil tudi, ko sem jo toliko igral in to in to in to, mi je bilo to čist preprosto in nisem nikoli razumel, zakaj so rekli, da je violina toliko težka. No zdaj, ko sem pa malo ven iz tega padu in če si kdaj spet, da hočem kaj zaigrati, pa vidim, da je zelo v primerjavi z drugimi kakšnimi inštrumenti. Spravo, violina bi rekel, je zelo težek inštrument. Od teh, ki jih jaz igram, bi rekel, da je zelo težek inštrument. Kako to, da, le, ker imaš tako, tako močno ljubezen do inštrumentov, do igranja in do glasbe, zakaj nisi potem razmišljal že prej v mladosti, da bi šel to glasbeno pot, to kariero? Zakaj ni... To mi je pa tudi malo žal v bistvu, ne? Ampak se pa glih navezuje nazaj na tisto, ne? Da se meni violina toliko zagadla. Aha, z violina so te ubil. Čist mi je ubil, ja, za kakšno leto, dve leti mogoče, no, to veselje do glasbe, no. In sem si rekel tudi takrat, da ni šans, da bom jaz sploh še kaj prijel violino, kdaj v življenju, no. Kar mi je malo žal, no, iskreno, ker se mi zdi vse en, da bi bila taka smer, ki bi mi ustrezala, no. Na kateri inštrument zdaj najbolje igraš, to je kitara? Po moje, ja. Kitara. Po moje. In to si se v celoti naučil sam? Tako, to pa. A je kakšna razlika? Najprej sem z mami začel, no, mi je pokazala, ono, CDA, pol pa, pa tako. A je kakšna razlika med električno in akustično kitaro, se to kaj razlikuje? Niti ne, zares razen razmaki med prečkami pa to, ampak... Omenil si, da se učiš kot samouk preko glasbenih tutorialov na YouTube-u. Ja. Tega je milijon verjetno tam, ne? Ja, mislim, to sem se klavir učil, ja. Sem gledal nekaj se spušča, da. Pa, a ja, ja, ok. Ja, pa sem se učil ta tipka, pa pol ta tipka, pa to, pa to, pa to. Mislim, se note tudi znam brat, a ne zaradi glasbene šole vse en. Ampak so mi bile nezanimive pa to. Tako da sem gledal tisto, ki se spušča, kar je pa je teži. Mislim, Ivana mi je rekla, da ona se je probala tako en komat naučiti, pa je ni šlo zaradi tega, ker jo ful nervira to. In ja, je tak. Ampak pa se pa navadaš, no, instrumenta, se mi zdi, pa itak greš po svoje malo pa to. Katera glasba ti je potem všeč in katera glasba te zanima ali navdušuje? Uf, ok, ja. Vem, da si zelo širok, tvoj okus je zelo širok in ne odklanjaš določenih zvrsti glasbe. Mm. Vse nekako sprejemaš, kar se mi zdi v redu in prav. Mm-hmm. Kaj ti je pa tako zelo všeč, kaj ti je blizu? Ja, mislim, definitivno se lahko čisto povem. Vsa glasba razen kantrija pa, narodno, pa narodno zabavne glasbe. Mislim, tudi country ima kakšne izjeme, ampak narodno zabavna glasba, slovenska, to pa ne moram. Tudi jaz sem bil zelo odklonilen do narodno zabavne glasbe, ko sem bil v tvojih letih, pa še mlajši in to. S časoma pa potem človek ostari in mal razširiš obzorje v tem smislu, no, da recimo te avseniki, ki so, oni so Mozarti svojega žanra. Ko greš malo raziskovati, oni so res cari svojega žanra. Ne, ne sej to in, definitivno verjamem, ne? Ampak meni samo kot žanr mi ni všeč. Ja, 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 razumljivo. Čist možno, da se mi bo itak, sem izkos spreminja ta okus za glasbo, tako da. Možno, da bo enkrat tudi to, da bom šel na sprehod in sedel avsenike, ne. Mogoče je zdaj pravi trenutek, ker kasneje verjetno, da ne bo pravi trenutek, da bi vzel akustično kitaro in nam kaj zaigral. Kaj praviš ti na to? Ja, lahko, lahko. Super. Lahko. Pazljiva vstani, pojdi po kitarco, tamle se bova uštekala. Ne vem, kar pač znaš, ne? Ja, evo, pa da vidimo mi to. Lahko neko melodijico. Lahko pač...
Ti izber. To, kar sem govoril, ne, prej, kar se pol enkrat usedeš, pa pa malo eksperimentiraš, no. Pa to se ni nič posebenega zares. Se vem. Tako recimo minuto, dve, maks. Dobro, ali lahko malo manj, no? Kaj? Lahko tudi manj, seveda. Ok. To je bila čist ena melodica zdaj. Tako, ko gledam tvoje gibe, tako se zelo mehki, zelo naravni, zelo tako, res s feelingom to špilaš. Ja, res, no, res? Ja, ne vem, mislim, sej kitara. Ajde, grejo še eno, še eno. Mogoče malo bolj živo ali pa, pa, ali pa po tvoji izbiri. No? To sem se pa, sem se zadnjič nekaj učil. Čan Čan, ki smo plesali, to smo tudi plesali pri vas. Kan Kan ali Čan Čan? Čan Čan in Tomac. Čank Čank. Iz Kube. Ja. Bravo. Lahko, pa. Buena Vista Social Club. Tako. Ja, fuck, ja, pa, oj. A ne smemo preklinjati, a ne smemo preklinjati, tle. A je rekel besedo na F? Čakaj, man. To lahko samo jaz. Dej. Top, dej, še. Na. Pridite na poljanski kauč. Ojke, ojke, čauke, čauke, pridite na poljanski kauč. Ne vidim tako. Super. No, hvala, hvala. Ok, zdaj pa lahko se pa dotakneva repanja. Ti tudi repaš, z določenimi prijatelji, reperji, ustvarjate bite, ja. Kot je Amos Vamos, Max Radovan Škaf, mogoče sodeluješ občasno tudi z pevko Špil Ligno Veroniko Vesel, Blujem in tako. Celo pred kratkim ste izdali nek svoj komad, kjer tudi ti repaš, ja. In to pomeni, da ko govorimo o repu, pomeni, da ustvarite svoj bit in potem besedilo in posnamete in je to to. Kje ste objavili ta komad? Ali, ne vem. Ja, hoteli smo ga na Spotify, ampak jaz ne vem točno, iz kje je bil ta bit zdaj, ampak nekaj nismo imeli zrihtan z bitom teh copyrightov pa tega, ker ni bil naš bit, ampak je bil od enega frenda od frenda. In, iz Slovenije? To pa ne vem, možno. Okay, okay, ja, možno. Pač ni bil več bit, ok. In pol smo dali zaenkrat sam na SoundCloud. Spet ni v toliko folka poslušal, da bi se nam sploh splačal dati na Spotify. Zares, ampak tako, no, se je bilo bolj za zabavo, no, kakor zares. A da daš, da nekaj objaviš na Spotify, mora biti vse clean, ali kako ne reči, vse tvoje, vse tako, oziroma, vse pač urejeno. Ni bilo za na Spotify, bilo za na eno stranka, pol naprej ti da na Spotify. To so bolj oni, no, ki so globi v tej rap sceni, no, in tudi že dlje časa se s tem ukvarjajo. Ker jaz to bolj delam čist tako za zabavo, za zraven mal. Oni pa se s tem tudi bolj resno ukvarjajo, no, ma, recimo te bite, pa to ponavadi dela Max. Kako pa se ustvarjajo te biti? Kako se delajo ustvarjajo biti? Preko računalniškega programa? Ja, računalniške. Dejansko igrate? Vse pomalno, odvisno. Kdaj si damo klaviaturo tam, pa pol... mislim, to zdaj govorimo takrat, ko smo skup delali, ko on to sam dela skosa. Ne? Ampak takrat, ko smo bili pa skup, smo pomalo... Kdaj smo posneli tudi kakšno kitaro, ali smo si dali uno klaviaturo, pa smo tja gor kaj zaigrali. Kdaj tudi kaj sam računalniško, no, tako da, kakor. A tvoj del je bolj
igranje za bite, recimo da igraš kaj na kitaro ali pa da zaigraš kaj na klavir, ali je tvoj del bolj, da ustvariš besedila? Pa, ali vse je skupaj? Ja, v bistvu začnemo tako, da vsaj te stvari, ki smo jih imeli, da se najprej naredi nek bit, ne? Pa na ta pa, bit besedilo, če dobiš kakšno idejo, pa še neko besedilo napišeš in to je to. Kakšne so pa tematike v besedilih? Dobro vprašanje. Ja, vse razno vrstne. Tisto, kar te spremlja v življenju. Ja, tisto, kar te, to, kar te spremlja v življenju. Punce, frendi, domače scene. Tako, kaj, tako, tako, ja. Ja, dejansko. To druženje neko, to, kar te, ali pa kakšna tudi inspiracija mogoče kdaj tako inspirira. Pa če pa, ja, no, tako, če se gre prav za nek komad, kjer si prej spišeš tekst in to. No. A je to ustvarjanje teh repov, bitov, komadov enostaven in kompleksen proces? Je to dolgotrajen proces? No, zdaj, odvisno, koliko kvalitetno hočeš narediti. Ne? Zdaj, jaz, boj, to, kar, se... to, kar sem bil jaz zraven, pa to smo tudi kdaj v enem večeru posneli komata. Ne? Pa ni bilo. Se dobivate vsaj enkrat na teden v petkih in potem tako. Pač neki džemate tam ali kaj. Ja, odvisno. In kdaj, potem lahko kaj rata, lahko pa... Tako. No, mislim, ne delamo muzike vsak petek, ampak če pa imamo šanso, da tako je kakšen, da je prazen flat od frenda, kjer se ponavad to snema, pol pa definitivno se kaj posname. No. Imate kakšne nastope? Ja, oni imajo, ja. Ti ne? Ne, zato, ker jaz to bolj za... Bolj za zraven, ja, ne. Mislim, kar sem imel, je bilo tisto na G+, ne, pa to je bilo zaradi tega, ker me je prosila profesorca Katarina Torkar Papež, če lahko uskočem, ker jim je skenslo tisto, ki bi rabil imeti nek rep. Ja, ja. Pa sem pol nekaj rabil napisati. Ampak ja, oni pa imajo, oni mislim, tako, skozi je nekaj, no, se dogaja, recimo te špiligni, mislim, zdaj nekaj cajta že nisem imel, ampak vem, da sta Amos pa Škaf sta tudi imela, koliko 2 leti nazaj sta imela nek koncert, pa še tisto Špilligo vsi. V Špilligi, ne? Ja, Špilliga in pol še enkrat v Channel Zero na Metelkovi. Čak, ti si omenil, da rap imaš bolj tako za postransko stvar, bolj ga jemlješ kot hobi, kot ja, ljubezen, kot neki ta, neka dejavnost, ki jo imaš rad. Ne kot, da bi se zdaj razvijal pa snemal. Pa... Mislim, ja, definitivno manj časa posvetim tej stvari, kakor, mislim, repanju, kakor recimo gledališču bistveno več časa posvetim, ne? Ker me tudi bolj zanima, pa imam tudi feeling, da sem osebno bolj talentiran za gledališče, kakor za repanje. Kaj je težkega v tem poslu? Recimo, kaj je težkega v repu? Aj težko slediti ritmu? Aj ne. Slebo slediti rimi, tekstu. Meni se zdi... Kaj je tukaj težkega? Najtežje se mi zdi to, da v bistvu odstopaš od nekega vzorca repanja osnovnega, ne? Kar recimo to jaz zelo, zelo, zelo počasi razvijam, no? Ker recimo najlažji so te rime na prvo žogo, ne? Se pravi, stol sem šel domov, ne, na, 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 na in tako naprej. In da samo to nalagaš, ne, eno na drugo in daš zraven bit in imaš kao komad, ne. In je nekaj. Tako čale sale, ne, ja, recimo. Je. To mi je bedno. Pa imaš pa tiste ljudi, ki pa probajo neko stvar, a ne, ki bi jo lahko zrimal z dvema besedama, probajo povedati tako, da malo okol... Na drugačen način, ja, po metaforah, z drugimi tako, besedami, tako, med vrsticami. Tako, in da to pa vključijo noter v pesmi, to je meni ful fascinant, malo, kako enemu folku to rata. In to se mi zdi zelo taka težka stvar za doseč, če nimaš tega feelinga. Ampak ja, no, tako da... Da se izboljšuješ, sem se pozanimal, moraš nekak, mislim, je dobro, da bereš knjige, da širiš svoj besedni zaklad, ker, tako kot si rekel, da potem lahko odpoješ v metaforah, ja, to ne čist direktno. Ne? Tako. Zakaj sploh ustvarjate te bite? Si rekel, za relaksacijo? Ja, mislim, to zdaj zase govorim, ker za
te prijatelje, pa to, kar se bolj resno s tem, ne moram li za njih reči. Je to reči, za prodajo, je to za zalogo, je to za naročilo? Ali... Se mi zdi vse, da pri vseh izhaja to tudi iz nekega, neke te ljubezni do glasbe, no, in čisto do ustvarjanja, kot takega, tudi oni vsi, ni sam ta muska, ampak pol še zraven risanje. Eden izmed teh tvojih prijateljev mi je povedal, da je težkega v tem, v tej stvari, v tej dejavnosti je težko to, da bo v zmeri se najdel nekdo, ki bo imel veliko negativnega zapovedati in bo in ni prijetno zaničevanje ali pa posmehovanje ali pa disanje ali pa ne vem, pač tizga, nekega izdelka, ki ga pač naredite in objavite. Jasno, dobrodošle so konstruktivne kritike. Kako pa ti, kakšno imaš pa ti mnenje ali pa odnos do kritik ali pa do teh mnenj negativnih? A na splošno ali prav pri mogoče pri repu ali pa na splošno, ne? Ja mislim, zdaj pri repu imam eno pesem dejansko, ki jo lahko ljudje poslušajo. A to je bilo prva, pred 14 dnevi, ki se... Ja, to je bilo, to je edina pesem, ne? Ja. Glih to je to, kaj je spravim, da bolj to obstrani, tako delam za zabavo, ne? Ja. Tako da, lej, nisem, no, lej te, se pravi, no, nisem nobene te neke prav negativne kritike, oziroma da bi dubil nek negativ feedback na način, da bi se jaz slabo počutil. Verjamem pa, da ja, je lahko zelo prisotno, no, se to pa lahko pa primerjam recimo pri predstavi, a ne, pa pač dobiš kdaj negativno kritiko, a ne. Mislim, ja, in... Ne, jaz si ne vzemam preveč k srcu na takih stvari. Se mi zdi, da če jaz uživam v nečem, zakaj bi pol me mnenje drugih dol vleklo. Ne? Kako je pa s temi idejami? Si zapisuješ dobre ideje? Ali pa, a veš, s kreativnim, ja. Kreativno delo zahteva čas, zahteva navdih. Mhm. To ni tako, da zdaj pa, aha, zdaj imam 2 ure časa, zdaj bom pa kreativen, pa ful uspešen in to ti rad, to ni, ne? Recimo, če se lahko zdaj na gledališče navežem, ker mi je bliži pri temu, več časa res posvetim temu. Recimo, imam tudi en zveščič nekje. Blokac, nek blokac, ja. Kjer imam noter razdelane različne te scene in osebnosti, like, karkoli, in že iz začetka odra do pač zdaj. In ja, se mi zdi, da ja, s tem, da si zapišeš, imaš lepši pregled za poiskati neke povezave, za razvijanje tega lika, scene, česarkoli. Ja, no, tako da pomaga. In boj, da si odprt, oziroma boj, da si dober v freestylu, ne? Zakaj se smiješ? Ja, aha. Odvisno kdaj, ne? Mislim, če rata, vedel, rata, lej, ne, če pa... V takih dejavnostih je potreben navdih. Zdaj, lahko ga imaš, lahko ga nimaš in kdaj si mal boljši, kdaj si mal slabši, pač to tako je, ne? To tako je, ja. Prav, a si že kdaj freestyle tako? Verjetno tudi na Poljanah ste tudi imeli že kakšen freestyle, a niste imeli? Ne? Mislim, ali so pa prejšnje generacije... Za prejšnje generacije vem, da so potem po... ki so imeli svojo žurko po Poljan festu, pa so potem imeli razne vsebine in so potem med drugim je bil tudi nek freestyle, pa so potem freestylali, ne? Ali pa open mic, ali pa battlal, ne vem, kaj se hudo, hudo. Ja, mislim, se mi zdi, da je tudi ena taka stvar, ki se zboljša z vajo, no, definitivno. S kilometrino, ja. Ja, ker ti je lažje pol poiskati neke povezave med besedami. Pač, zase ne bi rekel, da mislim, bi rekel, da nisem noben presežek v nekem freestylanju, no. Ja, dobro, malo si skromen, malo si tako, ok. Kaj pa je pomembno v bitu? Kaj tebi je pomembno v bitu? Jaz sem se pozanimal tudi, da, ok, bit ima ritem, ima melodijo, ima efekte, ima base. Kaj je pomembno tako? Meni osebno melodija ful. Pa pač ritem, to je pa to. Zaradi mene tudi, če vzameš nek, to so mena ni izmed ljubših bitov, vzameš nek jazz komad, ga malo razdelaš, zalupaš in daš od spodi neke
bobne. Koliko imaš pa dolge lupe? 4 takte, 8 taktov? Puh, ne vem, odvisno, ker odvisno tudi od tega, koliko delov komada ti je všeč, ne, koliko taktov in pol pa, ker to itak pol kombiniraš različne stvari. Mislim, različne te delčke komada. Vi ustvarjate eksperimentalni rap. Mhm, no, ja. Ja, ali ne? Ja. Nekateri definitivno, ja. Jaz osebno ne vem, če sem že na nivoju eksperimentalnega rapa, ampak ja, ja, recimo, da je. A kateri rap je pa tebi všeč? Kjer vrsta rapa? Kjer vrsta rapa? Mogoče lahko pojasnimo, katere zvrsti sploh obstajajo. Ja, dobro, ja, sej to pa... Neki... Ja, imamo trap, ne? Ja. To ne maram, zares. A ja. Mi ni toliko všeč. Potem je ta osnova, zlata osnova je kaj? Ja, to je nek bap, mogoče. Ki se je v 90-ih ja, se nekje razvijal, ne? Je zelo, zelo tak. Taka osnova, ok. Ja, vse mi je všečno. Pa greš to lahko v jazzi, lahko greš tako, v... Imaš te neke bolj chill na sceno, Mac Millerja pa to. A bi mi lahko nekaj za freestyle? Ali pa da skupaj nekaj za freestyle-ava? Ja, mislim, lahko probava, ne? Lahko probava, pa da vidim, zdaj, pa če videl, bova ujela flow. Če se izide, ne? Če bova ujela flow. Recimo, da... A to se da kletiti kakšno temo, ali kar free, ne vem. Lahko ti dam temo Poljanski kavč, pa mi za freestyleš nekaj v Poljanskem kavču, lahko ja, lahko ne. Temo na Poljanski kavč. Lej, lahko ja, lahko ne, lahko mi kaj za freestyleš, kaj si misliš, pojma njim, ne vem, anything. Jaz sem v lažji vlogi sem, ker sem si izpisal kle neke kitice, vrstice in to in bom probal klele to predstaviti in ko bom končal s temi kiticami, s temi lajni, se navežeš ti. Pa bo videla. A za vsako, za vsakim lajnom? Se pravi, ne, da ne, jaz bom, line, jaz bom imel štiri take kitice. Aha, ok, v redu, dobro. In ko bom nehal, pač si nekak ti, pa boš videl vse to, ne vem, nekaj bo prišlo ven. Ok, v redu. Ja, ja. Kaj pa za kakšno podlago to greva brez ja, ne, podlage? Ja, kakšen bit, greva brez, ampak ne, a imaš kakšen predlog, kakšno, kakšen bit bi lahko dal, ustni ali pa tak. Ustni bit? Ne vem. Lahko? Ne vem. Lahko, tam... lahko, evo, lahko to prova. Tup. Č, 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 tup. Č, č, č. Jo, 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 džoske si se malo usrov, ker voditelj Bizo se je ravno kar užgov. Tukaj zdaj sediva, pred nama mikrofona, bova mal kramljala čist verjeten brez bontona, Poljanski kavč pred nama, v barvah kot salama. Freestyle si že slišal, potrudi se v opisu, dajem ti priložnost, da pokažeš mojemu frisu. Tup, č, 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 tup, č, č, č. Koliko ste dobri, Majki? Jo, jo, džoske! Jo, come on, come on! Tup. Č. Tup. Č. Kar v izi. Ja, se tok da si kaj prvam se stav. Tup. Ne, profesor, to je, ne, ni šans. Razen, če si dava kakšno glasbeno sam. Ne, daj nekaj na Poljanski kavč. Eno rimo, ali pa dve, kaj sem. Nekaj Poljanski kavč, nekaj. Ali pa ne, brez Poljanskega gavča, pa nekaj kar, a imaš kaj v glavi? Nijem nič v glavi, vse glih to je fora, ne. Bi rabo biti malo bolj sproščen, da bi sploh lahko pršil. A vada imaš kaj, ki znaš repat, od Čaleta Saleta, recimo. A znaš kaj? Od Čaleta Saleta. Ja ne vem, a znaš, repat znaš valjda kaj. Neke tekste imaš v glavi. Neki imam v glavi, ja. No, daj, tisti, ki imaš v glavi, daj ven, release in to je to. Daš. Ok, cool, to mi je pa všeč, tako malo. Malo mistično. Ode. Ja, dobro, da bom nekaj. Ok, daš na redu je vzdušje, da se Džoski lahko sprosti, ka Bizil ga gleda, njega sram je do kosti, shit. Nimam bita, zato pa zdaj povedu sem, kar me mika, nekaj ka. Dobar, v redu, super. Hvala. Slabo, slabo. A mislim, dobro. Kaj, ja, kaj dobro. Slabo? Kaj ni dobro, ni dobro. Ne morete reči, da je to dobro, profesor. Ne, le, pri teh stvarih je ful pomembna sproščenost, ful pomembna je navdih je pomemben. Ja, pa, jaz sem v čisto drugi vlogi, ker berem. Ja, če bi mogel iz glave, ne naredim nič, ne sestavim ene rime. To je poanta. To je to težko. Ja, se strinjam, da je težko. To je to težko.
Ja. Ok, malo smo probala prikazati ta freestyle. Dej pa pojasniti, no, to repanje, torej freestyle pomeni kaj, da v bistvu prideš gor na mic in potem strešaš rime na neke teme. Tako nekako. To pomeni freestyle. Kaj pomeni battle? Battle pomeni kaj? Battle je v bistvu, da pač sta dve osebi, ne? Ja. In v bistvu probaš en drugega čim bolj zdisati, ne? Se pravi, ena oseba začne, ne? Ga predstavaš v slabi luči. V čim bolj slabi luči in potem pač zmaga tist, ki bolj zdisata drugega. A to občinstvo glasuje? Čisto, zdaj, če je nek prijateljski tak, pa si pač vno med prijatelji, ne? Ja, pa, ja. Ampak ja, imaš tudi dogodke, ker pač so prav betli, pa tam pač občinstvo se odloči, in kjer je bil boljši. Ne. Potem imaš pa še kaj, open mic, pa pomeni kaj, da kdorkoli lahko pride, ja. Pa pač pove, kar želi nabiti in to. A pri teh stvarih si lahko te bite zbiraš? Ne, počasne, je, hitre, kakšne, kar dobiš tako, bit? Ponavad pri takih stvarih je nek bit dobiš, no, in poveš. Kaj od tega si že probil? Battle as friendly. Dobro, to je. A tako javno ali sam tako? Ne, ne, javno nikoli ne. tako, ja, battle as friendly, pol pa, ja, no, pa kakšne freestyle tako v prostem času. To je pa to. Kdaj pol v freestylu najdeš kakšno stvar, ki se ti zdi dobra ideja tudi za kakšen komad, no, če greš snemati. Kako se ti zdijo, če komentiraš, kako mi imamo na Poljanskem kauču, smo posneli dva repa. Ja. Si jih videl? Sem videl. Ajde, povej mi iskreno mnenje. Ne mi zdaj, ne filtriraj mnenja, povej mi iskreno. Ne, so v redu, se mi zdi tako, ok, za uvodno špico nekakno. Za old school, ne? Ja, recimo. Za nek joke je čisto ok. Za joke je super. Za joke je super. To se strinjam. Ja. No, naslednja tema, ki jo odpiram, so športi. Spravo, zelo hitro se navdušiš za kakšno dejavnost in vse takoj poskusaš, vendar v ničemer ne ustraješ dovolj dolgo. In to velja tako za športe, kot za vse dejavnosti, ki jih počenjaš v tem življenju. Ne ustraješ dovolj dolgo, da bi lahko se definiral, razvil, blestel ali da se izmojstriš v določeni zadevi. Zakaj se tako zelo hitro navdušuješ in zakaj se tako hitro ohladiš? Ne vem, ne. Bi bilo dobro, če bi vedel, zakaj. Verjetno tak si karakterno, ali pa zelo lahko se navdušiš. Tako. In potem, ko spoznaš, se tudi zelo hitro ohladiš. Ja, se strinjam. Pri marsi čema, je tako? Je, definitivno se strinjam. Mislim, imam vsem občutek, da neke stalnice vsem imamo v življenju, ker jih človek mora imeti. Ne. To so definitivno glasba, pa določeni inštrumenti tudi. Gledališče bo po moje moja stalnica ostala, vsaj planiram, da bo ostala. Zato, ker me recimo te dve stvari prav me napolnita z neko energijo, ne? Z pozitivno energijo. Ker recimo pri športih, a ne, ker sem jih res veliko sprobil, me pa nikoli niso zares, ne? Nisem te neke... Ker treniral si tekvondo, sabljanje, košarko, nogomet tudi? Ja. Tudi badminton, plesil si hip-hop, torej kar nekaj športov si okusil, ampak noben te ni tako pritegnil, ker Bog ti ni dal, si bi sam prej rekel, Bog ti ni dal tega talenta, ne, kot ti ga je dal v glasbi. Ne. Tako. Pa verjetno ni bil vzrok zaradi tega, da si nehal, ampak kje je bil vzrok? Ja, pač preprosto to, da imam občutek, da jaz v nečem ustrajam, rab res veliko moje pozornosti pritegniti ta stvar, oziroma dejavnost. In recimo glasba, igranje, tudi risanje, pa to ima skozi neko mojo pozornost, ne, se pravi skozi tudi zahteva mojo pozornost na način, da rab razmišljati o tem ustvarjanju in vsem. In so mi zato tudi zanimive in zato tudi ostajajo tle, ne.
zdaj pri športih pa nikoli ni bilo tega, oziroma imeli so moja pozornost nekaj časa, pa so pa zgubili. Ne? Nisem imel te želje po tem, da se izboljšam v nekem športu na način, ki imam pri glasbi ali pa pač pri igri. Ampak zdi se mi, da imaš rad šport. Saj, tako, kaj, ja, ne, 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 ne. Zelo, te ja, moštvene športe si zelo no odpadeš. Pa tako, ja, ne, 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 imam rad. Tako ni. Ja. Zelo rad tudi športam, pa to ja. Tudi doma in to. Ampak preprosto to, da bi pa tako rekreativno so mi zelo všeč športi, ne? Ampak da bi pa prav nekaj treniral in posvetil svoj čas samo nekemu določenemu športu, me pa ni, ne, mene navdihuje to. Klej, jaz bom zapel za tole. Plesal si hip-hop, tega nisem vedel. Sem bil kar presenečen. Ja. Hkrati sem mi potem, ker zdaj sem mi v četrtem letniku se učimo plesati, ne, in mi je potem jasno, da si nadarjen za ples, to izkazuješ tam na teh urah. Zdaj te bom pa eno provokativno vprašanje vprašal. Zakaj nočeš sodelovati in plesati, ko plešamo mojo bebovo koreografijo? Prav striktno nočeš, prav striktno jo bojkotiraš ja. Sodelovanje in striktno ti se usedeš dol, nočeš tega in potem, ko to mine, se ostaneš spet delaš in tako. Tako. Ja, kaj, ti je izpod časti ali tok bebava, da je tok sramotilna? Res mi je sramotilna. Da, mislim, sem kontra, da ste vi to tako sestavili malo. Za širšo množico, ne? No, ja, pa se, ja. Ni nič tako narobe. Ja. Mogoče mi ne sede glasba, pa koreografija tak, ker na tako koreografijo res ne sede Snoop Dogg in Biggie in to, ampak v redu, to so moja mnenja. Koliko časa si pa plesal? Koliko časa si se s tem ukvarjal? S hip-hopom? Leto, mislim, dve, več? Dve leti, mislim, leti. Da je bilo. Si kaj nastopil? Že kaj nastopil? Ja, nekaj sem nastopil. Nekaj smo v tej skupini nastopili, no, ampak nič tazga. Ja, no. Sem nastopil, pa sem tudi uživil no, v tem plesu, vsem se mi zdi. Kaj od športov ti je najljubše? Odbojka mi je ful dobra. Odbojka mi je ful. Ampak to si spoznal zdaj klej v srednji šoli bolj, ali si ne, že prej? Ne, odbojko smo že prej igrali, pa to že na osnovni šoli mi je bila dobra. Sicer nikoli nisem treniral, mogoče mi je tle tudi bi probil kdaj, no zdaj ne reč, ampak. Ja. Ampak ja, odbojka mi je ful super, košarka mi je isto v redu. Ne vem, ples tudi. Josip, tule imam napisan ping-pong, da znaš igrati zelo dobro. Ping-pong, ja, to smo imeli pa na osnovni šoli, smo imeli, ja. Si hodil na krožek? Ne, mi smo imeli v avli tako tri ali štiri mize. Naštimane mize in med odmori ste lahko nažigali. In pač to je bila cela šola tam na teh ping-pong mizah in smo skozi igrali in laufare in vse. Tako da to nosim. In ocenjuješ, da dobro igraš? Pa ja, solidno. Je super, pote pa jaz izzivam, da se pomeriva potem pogovoru dol v fitnessu lahko, na ping-pong mizi. Lahko, come on. In potem, ko bom zmagal, ne, bo to objavljen na podcastu. Ne? Ja, lahko, ne. A v redu? Ko zmagate, dobro. Ko bom zmagal, ja. V redu. Se veš, jaz zelo nerad zgubljam. Vi ne, ja, tako. To se, ja. Moram malo dražati, no. Tako je tako. Vi nočete zgubiti, ne? To je. Jaz ne maram zgubljati in naredim vse, da ne zgubim. Če pa zgubim, pa jebi ga, lej. Moram to prenesti. Do zdaj sem bil kar dober, razen Jana, ki me je dobil na levi nogi, sem kar trd oreh. Govorim v ping-pongu. Ping-pongu. Ja. Dobro. Ok, čak, če imam še kaj tazga. Aha, ker smo glih že pri športu. Tvoje korenine so tako slovenske kot hrvaške. Ja. In zdaj me zanima. Kaj, za koga ti navijaš, ko gledaš košarko, nogomet, odbojko, rokomet? Za koga ti navijaš, če te dve reprezentanci igrata skupaj? Slovenija in Hrvaška v določenem športu. Ja. Za koga se postaviš? Pri košarki za Slovenijo.
A različno imaš ti to, a, taktično ja, ti to? Ja, je, taktično, seveda. Taktično. Aha, Slovenci ima Dončiča, torej bom navijal za Slovence, ok. Ja, nogomet Hrvaška. Nogomet Hrvaška, aha, oni imajo Modriča, torej bom navijal za Hrvate, tako. Super, ok. Pa se kaj vprašali še, rokomet od bojka, to pa oboje Slovenija. Slovenija, ja. Ja. Okay. V bistvu samo pri nogometu sem za Hrvat, ne vem zakaj, verjetno zaradi Modriča. Ja, le, pa. Ok. Tako da. Točno čist, kot ki so že glih pri športu. Mm-hmm. A šport, ki spremljaš, ga spremljaš? Zelo, zelo redko. Ni mi... Ni ti zanimiv? Tok, ja. Če sem spremljal malo, je bila Formula 1. Sam se mi zdi pa, da si takrat, prvi letniki, prvi, drugi, tretji letnik srednje, si kar hodil na Dragičevo igrišče, basket, pa si kar po moje spremljal basket. A si bolj igral basket ali... Ne, igral sem ga, nikoli ga pa nisem spremljal. Nisi spremljal, ja. Ja, ja. Pa sem nehal tudi, ja, s tem malo. Ampak se zdaj, ko bo poletje, bom spet začel malo več igrati, tako da. Kaj pa ta fitness, ki si ga obiskoval, imel neke načrte, da se nabildaš, da se izgradiš? Ja, ne, fitness je bilo tudi, ja, na eno obdobje vmes. Ja, je bilo neko obdobje. Sem se odločil, grem malo v fitness, z Aleksom so to šla. Ne. Ampak pol preprosto, zaradi nekih... dejavnikov. Tok sem ja, tudi ta fizičen izgled se mi ne zdi toliko pomembna stvar več. In pol sem si rekel, da sedaj ja posvetim gledališču in umetnosti, kakor fitnessu. Tako. Ok. Ja, ok. In že otvarjam novo temo. Risanje. Zelo rad rišeš, že od 6. leta. Rišeš zelo dobro. Obiskoval si tudi tečaj risanja, ki si nekako v tretjem letniku, torej lani, se pripravljal za arhitekturo, ker v lanskem letu si imel ta fokus na arhitekturi. Boj, da rišeš tudi nek strip, ampak ne vem, nisem prepričan, či strip ne, torej ne, ok. Imaš pa nek blok, kjer v njega zapisuješ razne ideje ali pa kakšne verze ali pa velik, imaš tudi takih prosto narisanih skic, risb in to. Mogoče lahko pokaže v tale blok, če ga imaš ob sebi, imaš. Tako, zdaj ga bo kmalo zmanjkalno, tako da. A si ga napolnil? In takih blokov imaš ti verjeten kar neki? Ja. To imam dva, taka, ja. Pa imam pa še ful, en pa vam predal, imam nekih ful starih risbic. No, še. Predvsem rad rišeš za sprostitev, ja. Ampak začel si pa z grafiti. V osnovni ja. Šoli si začel z grafiti in to pri petem razredu osnovne šole. To se meni zdi zelo, zelo si bil mejhen, mlad in to, ko si začel z grafiti. Kje si pa grafiteril? Ja, ne, v bistvu je bilo tako, prej sem tudi nekaj risal, ja, pa sem se pa res v te grafite zelo zapičil in sem jih najprej na papir risal, pa to. Potem pa ene parkrat sem šel tudi ven, kaj na kakšno steno nekaj na hiter narisati. Potem sem pa se čist umaknil te grafite, sem v bistvu že čist pozabil na njih. Sem se bolj na te portrete pa kakšne to, te stvari osredotočil. Pa mislim, da je bil pa drugi ali pa tretji letnik zdaj. So mi pa spet malo te grafiti, pa to pa vem, da sem si kupil ene te barve, pa sem šel pol še risati nekaj pod en most, pa nekaj tako. Kakšne barve pa moraš to imeti? Kakšne so to? Na očni osnovi, na vodni osnovi, na kakšne? To nima pojma. Nima, v bistvu nima veze za res. To so spreji, kar ti, ne? Kar ti gre, bolj sede. Ja. Gre za spreje? Ja, gre za spreje. In ti rabaš prej narediti nek model, da posprejaš, da se pol pravilno tis, ali če, prav z roko? Če greš freehand, ja, pol je samo z roko. Ne? Lahko si prej narediš neko skico, si narišeš doma. Ne? Pa, nek načrt tega, tako, ja? Tako, ja, pa priješ do stene, pa začneš pač risati, barvati. Je pa pač zanimivo to, da to mi je bila meni osebno zanimiva stvar, sploh ne vem zakaj, da je glih obraten proces od risanja, ne? Se pravi, govorim zdaj o tem klasičnem grafitiranju, ne? Da ni tako, da najprej narediš tiste linije, pa pol zafilaš, ampak najprej zafilaš, pa pol narediš obrobe. Obrobe, ja, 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 ja. To mi je bilo ful všeč. In kje si najdel, a si to ilegalno,
A si to legalno grafitiral? Mislim, se legalna stena jih je ne par, no, ampak... Kje pa so? Ena vende na Metelkovi. A, ok, ja. Mislim, tam je tako. Kaj tam folk kar en čez drugega, ja, čez, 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 ja? Ja. Kaj si ti... Mislim, da še ena vlanj, se vem kje. Legalno ali... Ne, ne, ilegalno, ampak se to je tako... Nek... Šel, vem, da sem šel enkrat pod en most tam na Viču, pa sem tam nekaj napisal. Pa v zadnjič sem glih bil v centru, sem hodil tam mim Romea, ne, ki je ena uličica, zvečer in so bili tam glih trije, ki so nekaj tegal, a ne, po steni in so se ful strašili, ki so videli, da je nekdo prišel v ulico in bilo ful smešen to. In pol sem bil tako, če lahko še jaz kaj narišem, pa so bili tako, ja, da valda. Pa sem pol še z njimi tam nek grafitek na hitr se naredil. Tudi v svoji sobi imaš nekega netopirja? Ja, to sem imel, ja. Ka ne gre dol, tudi če pobelite. Ma ne, se, zdaj pomagaj, če še ene dva nanosa barve, pa bo zginil, no, ampak... ja, to sem pa... Uf, kako, joj. Ja, okay. kako? Ne, ja, ok, sem imel... ne vem, kaj sem to, ne, peti razred, šesti razred, in sem si Batmana narisal, mislim, ta znak od Batmana sem si narisal v sobo in je bil gor do enega sedmega, osmega razreda. Pol sem ga pa prebelil, tako da naslednička belam sobo bo verjetno zginulo. Zdaj se ga še zmer malo vid. Ja, ok, obiskoval si ta tečaj risanja za namensko, verjetno za arhitekturo. Mhm. A ti ta... To... Ne? Nisem. Tečaj si hodil? Tečaj nisem hodil. Šel sem enkrat, no, ampak to ni bilo, da sem hodil. Proto sem bolj isto spet doma, pa s kakšnimi temi, ki so hodili na tečaje, pa sem se kdaj usedil, pa sem kaj narisil, pa sem jo nekaj povedal. Dobri, potem jemlješ znanje o risanju, kaj tudi preko YouTube-a, ne? Spet, ja, tud? YouTube plus pogovori s kakšnimi ljudmi, ki pa so hodili tudi na te tečaje. A lahko odpreva malo tale tvoj blog, pa če lahko, najdeš kakšno dobro skico, pa da jo mogoče obrneš proti kameri. Opa, a skico... Ma, slike, slikce pokaži. Kot arhitekturno, ali... Ne, kot to, kar si risal. Zdaj, okay, jaz odklej vidim, da je ful dobro nekaj že. Ja, to, se lahko to obrneš tako, ja. Mal više proti bradi. Proti tako? Bradi si. Proti bradi, tako, ja. Tako. Okay. To je ena, ne? Je to una... je s svinčnikom vidim, da si risal. Ja, sko svinčnikom, ka... A vedno svinčnikom risal? Mislim, ja, večino časa, ampak s kakšnim kuljem. Tle vem, da sem glih enkrat med matematiko, sem si roko risal, ka mi je bilo dolg cvet. Ja. Ne vem, Paolo. Dej nam še kakšne par slikc, no? Najdi. Vidim, da imaš sami neke strašne, neke pajke, neke mračne slikce imaš. Mračne? Ja, pač. Ja, tak. Lega, kaj? To. Sam, to je pa iz česa je to? To je pa, ja, no. S čem je to? Ne, s čem? To barvice, ne. To. No, da je obrn. Če ste gledali, kdaj je Amadeusa. Nisem gledal. Super leto. Super film, drugač. Pa to je super fotka, slikca, skica. Ja, no, to je naslovnica od tega filma. Se mi zdi tako, no, ne vem. Pol pa vmes sem še tudi malo v ta neo-tribal malo. Kaj? Neo-tribal? Ja, se da najdem kakšen dober primer. To so pa samo tako neke take oblikce. Neki pajki. Ja, no. Ja, recimo. Nekaj so pri tem, tudi imaš, nosiš tudi tatu, ne, na komovcu. A ja. Si sam oblik, sam narisal ne. Tatu? Zakaj pa ne? Pa zato, ker nisem hotel sploh. Si sam, to je od enega znanca, on jih dela te tatuje, ne, in sem si jaz rekel, da ko bom imel cash enkrat, pa ko bom 18, da si on šel do njega dela tatu, ker mi je ful všeč ta njegov proces. In pol res sem malo prišparil lepo, pa pol po poletju sem si ga šel delati in tam je bil dosto všeč. Ampak temu načinu se tetoviranja, ta način se imenuje stick and poke. Tako. To je kaj, ziglo, to ni z mašino, ja, z mašinco, ampak to je ročno. Ne? Tako. Jaz se iz mašinco... A pokažeš malo. Lahko. Ja, z mašinco bi rabil, ne vem, eno urco, slabo urco, verjetno za neki tazga, ker je pač bil stick and poke, je bilo pa ne vem, koliko. 4-5 urc. Več, ja. Kaj pa ima pomen ta poslikava? Zdaj meni ful ni dobro to vprašanje, za kjerkoli tatu. Okay. Ker nima zares nobenega pomena,
samo všeč mi je bil izgled. No, zdaj pa lahko napeljam na prejšnji, še na začetek pogovora, lahko napeljam to. Se pravi, verjetno si se navdušil za tatuje in potem si se kar navdušil in odločil za recimo za to poslikavo, ali navdušenje še vedno ostaja? Ali si že ohladil kaj? Navdušenje ni več, ne, sem se že navadil, ne vidim več, da spregledam čist. Ampak, da bi bilo pa kakšno obžalovanje, ali pa kaj tazga, pa ne, ne. Imaš še kakšen tatu v mislih, ali pa... Ja, mislim, odvisno zdaj, ne, za naprej, ker če bom šel v te igralske vode, pol verjetno se bo tle zaključila moja zgodba s tatuji, vsaj na vidnih mestih. Ja, zakaj? So nezaželjeni, ali kaj? Ma ja, mislim, ni zdaj to, da so ful velika ovirano, ampak ja, je bolj zaželjeno, ja. Če ni nekih tatujev. Čudi me, da se nisi narisil sam tega, ker talent imaš. Svoj čas si tudi mislil, da bi tetover bil, da bi se preizkusil tudi v tem, da si tetover. To pa še zmer je tudi ta ideja. Trenutno ne, sicer, ampak jo imam pa še zmer v glavi, definitivno. Ker ta rokca, ki jo imaš, je zelo taka umetniška, precizna, res imaš ta feeling. Mm-hmm. Ja, ne, zig, daj bo še. Bom probil, no, definitivno. Zakaj se ne lotaš nobenega resnega risanja na platno, da bi imel nekak svojo sliko? Veš, recimo, če bi ti si kupil nek platno, neki, in bi nekaj narisal in potem bi to bila res umetnina, ki jo samo še uokviraš in obesaš. Tega pa sploh nimaš. Vse imaš po nekih blokcih, lističih, tako. Ja, zato, ka mi... Nisem nikoli zares probil na tega. Mislim, sem mene parkrat slikil. A sem ti dal dobro idejo vsaj? Ja, pa ne. Mislim, sem že razmišljal o tem, ampak ni to neki tazga, kar bi... Te pritegnil? Ja. Se mi zdi, ker vsi te blokci, to ima za me neko sentimentalno vrednost, tudi, vse vredno bi tudi ta slika imela, ne, če bi jo na platno narisil. Ampak ja, večina teh slikc pa tega nastane glih iz te neke sprostitve, in a to tip... ni tako, da se, ponavadi ni tako, da se usedem, so tudi momenti, ko se prav usedem in začnem risati, ampak te stvari so, večina noter je taka, da sem nekje bil, sem imel ta blokec zran in sem se pač, in sem pol zato, da mi je hitrej minil čas, sem šel risati, ne. A te slikce nastajajo, da kaj prerisuješ, ali to čisto iz glave? Čisto odvisno od slikce do slikce, no, za večino imam neko referenčno sliko, ne? Recimo, ne vem, pajk, pa imaš pač sliko pajka, pa se malo igraš s temi oblikami. Zakaj si pajke? Svoj čas si ful pajkov risal. Kaj te je privlačilo na pajkih, da si jih prav naštudiral, pa skozi neke pajke risal? Ne, nikoli mi niso bili tako prijetni na pogled pajki, oziroma... Niso prijetni. Ampak pol pa v nekem obdobju so mi pa ful zanimivi ratali pajki, ne vem, sploh iz česa. Enkrat sem narisal neko slikco pajka, oziroma ugotovil sem, da ne znam pajka narisati, ne. In sem si rekel, no, ok, grem pogledati, ne, malo kakšno sliko, kako sploh pajk izgleda. Približano. In pol sem videl, da v bistvu, kako imajo noge sestavljene, pa to bolj odbliži. In bilo ful lepo na nek način, sploh ne vem zakaj. Lepo in pol sem nekako tudi zgubil ta nek strah do pajkov. Tudi vem, da recimo poleti sem bil na morju zdaj in sem imel cel teden zraven sebe črno vdovo, sploh nisem vedel. To si bil kaj v Istri nek? Ne, v Dalmaciji, ja. Mislim, ja, naravno. Črna vdova ima Ja, pa križ, ful je večja, kakor sem mislil, da je. Pa ima križ na zadku ali kako. Ja, tako tako rdečo lisico. Ja. Pa ful debel ima zadek, ne? Ja. V primerjavi z drugim telesom. Mislim, z ostalimi deli telesa. In ja, pol, takrat sem se malo strašil, moram reči, ker pač nisem vedel, da je bila toliko cajta tam, ker pol zaden dan, ko sem si jaz pucil, stvari veni šotora, sem opazil, da je imela med mojim tem ležiščem, ne, in
tem kočkom, da je spletla. Seveda, one se vlečejo se v neke temne, ja. Temne kotičke. Mi je bilo pa tudi zanimivo to, ne, v bistvu, koliko je trša njihova mreža v primerjavi z, ne vem, od teh suhe južne, ne, kaj sem navajen za to, da je od suhe južne vna, ko potegneš pa da spade, ne, ti se pa res, da bi bila malo že tako stopljena plastika. Na tom, tako da to, no. To bi še to rad predebatiral. V tretjem letniku si imel fokus na arhitekturi, da boš pač tudi v drugem letniku si bil na odru, potem si šel ven iz odra, potem si se fokusiral na to arhitekturo, veliko si risal, fokusiral na to in potem si nekako se odvrnil od te arhitekture. Ampak potem tudi imam nek podatek, da si izjavil, da tvoj komentar je bil, da na arhitekturi je treba preveč potrebno delati, da bi bil arhitekt. Ja. Na ta podatek sem zapel. A pri drugih poklicih dejavnosti ni potrebno delati? Ne, je, posod je treba delati. Ja. Ampak bolj se je nanašal to na faks. Ne? Vsak teden je treba nekaj oddati, neke makete, tako, neke risanje, neke projekte. Ja, jaz s takimi... S tem nisem najboljši s temi datumi in delam nečesa do rokov. A nisi redoljuben? Si redoljuben, ne? Ja, pa ne. Mislim, tako, kar se tiče sobe, imam jo vedno lepo pospravljeno. Je iz škatlice. Ja, soba je iz ja, škatlice. No, recimo, da je, ja. Postelja je? Poslana. Poslana. Tako. Pospravljena. Pospravljena. Miza, delovna miza je? Mora biti prostor. Gor. Tako, super, no, ampak... Recimo, to ja. Zdaj pr kaj te je odvrnilo od arhitekture? Od arhitekture, ja. Kaj je treba delati? Ne, sploh ne je to, da je treba delati, ampak ja, šla je ena prijateljica na arhitekturo. In ti je povedala, ja, in ona je veliko bolj organizirana. Ne? To organizirano trebaš imeti. No? Se mi zdi, kaj pa pri meni bolj šepa. No, ampak in ona je veliko bolj organizirana od mene in je zelo težko bilo, ne. In se pravi, sem si jaz rekel, če njej zdaj težko pa toliko organizirana punca, kakor je, kaj bo šele mena, ne? In potem sem se odločil, da bil ne. No, potem sem petek spet začel na odru biti in sem se, moje navdušenje za to sem spet odkril. No, in sem... Kjer je manj treba delati, ne? Ja, hecam ne, pa, hecam ali pa pa. Lažje mi je delati, no? Predvsem to ja. bolj tako, kot sem rekel prej za veljino, bolj mi naravno prijel. Rajš delaš. Ej, a o stripih nisi pa nikoli, kakle imam neke stripe, ne, od kje sem to dobil, o stripih nisi pa nikoli razmišljal, da bi naredil par okančkov, pa oblačkov, pa to. To nisi nikoli. Stripih? Ja, mislim, nisi. Jaz imam ful rad kakšne detaljčke v slikah, ne. A, pol pa pri stripu se omejiš ti na unen okenček, ne, kjer rabiš veliko detajlov spustiti in pol, ker grem jaz preveč v te neke detajle, rata vse preveč nabit skup noter v, v tem okenčku. Ne. Ampak še zmerno se mi zdi tudi zanimiva stvar. Mogoče bom kdaj probil strip napisati, da bom narisati. Dobar, no pa prideva na odr, na igranje, na poljanski odr. Lahko poveva, že prej si samo omenil, da si obiskoval dramski krožek, ker si si pridobil kar nekaj izkušenj. Povedal si, da te je profesorica Katarina Torkar-Papež te je opazila in povabila na odr. Sodeloval si na odru v drugem in četrtem letniku. A je kakšna razlika med drugim in četrtim letnikom? Ja, valjda, da je. Mislim, prvo kot prvo več izkušenj, ne? Ker v drugem letniku smo od mentorjev, vsaj jasno sem se ful naučil. Tako da ostane pol to s tabo, no, te izkušnje. In zdaj v tem četrtem letniku, ne, sem lahko to sam še nadgradil. V prvem letniku sta z vami delala Benjamin Krnetič in Daniel Škufca. V četrtem letniku pa z vami delata Maša pa Maša Pelko in Maša Pelka pa Timon Šturbej. Ja. Tako. Je pa tudi čist drugačna predstava, no, tako da v to, kar smo zdaj letos delali, šlo definitivno veliko več truda, kot kar v tisto v drugem letniku, ne.
A si upaš povedati, zakaj si padel ven iz zanimanja za odr v tretjem letniku? Ja, ker nisem zares padel ven iz zanimanja, ne? Ampak je bil razlog bolj povezan s šolo, ker takrat sem... Si se mogel reševati? 5 stvari sem imel za popraviti, ja, in potem sem si rekel, da... ker sem imel pa eno leto prej popravca, ne? Sem si rekel, da si to ne smem spet pustiti in sem pol nehal za tisto, ja. A si se na odru navezal na kakšnega poljanskega, a si se navezal na kakšnega dijaka iz poljanskega odra? In ja. Zakaj? Ja, Voranca. Res? Ja, Voranc mi bil ful antipatičen na začetku, ja? Ker sem ga spoznal. Pol pa tako, ke... Zdaj sta bila pa primorana nekaj skupaj delati, no, verjetno, ma ja, pa si ga videl v drugi luči. Ja, čist tako, kot posameznik, se mi zdi top on. Tudi zelo talentiran v tem torej, pogledu odra. Na Voranca sem se res ja? Ja, navezal. Mislim, se na celo skupino navežeš, ampak vem, da je bil prv to od Voranca tak ekstrem, ker v prvem letniku mi je res šel na živce. Ne? Prosti Voranca, ampak mi je šel res na živce, ampak zdaj pa mi je super. Na odru imate nekak zelo striktna pravila, ki jih moraš upoštevati, če želiš sodelovati na poljanskem odru. Kakšna so ta striktna pravila? Znotraj skupine? Znotraj skupine, seveda, ki jih morate upoštevati. Ja. Mislim, ok, ja, se pravi, da probaš ne zamujati, ne? Torej, ne zamujate? Ja, ne zamujamo. Pomagaš, če si pač podpiraš en drugega. Kolikokrat lahko manjkate? Aha, ja. Ja, jaz nisem manjkal, ne, tako da pač sem čist pozabil. Bil si na vseh vajah? Ja, če sem bil zdrav, ja. Vmes, ker sem bil nekaj bolj. No, kolikrat lahko manjkaš? Trikrat. Trikrat, ne? Ja, trikrat. Tako in, a še kaj tazga tako? Pa ne, to je taka stvar. Pol so pa znotraj predstave, neka dogovorjena pravila, ampak to pa so tehnične stvari. To pa se nas ne tiče. Okay. Tako. Daj mi povej, zakaj je dvorana v ozadju mastna, zakaj so lesene stene prelomljene, zakaj so stene nad tramovi popraskane, zakaj je pritrjen zvočnik očraufan, kaj v bistvu delate v dvorani, da se taka materialna škoda dejansko odraža? V bistvu pridemo in vse razbijemo. To ni čist tako, no. Ampak, tako, recimo, ne, jaz za vse to vem, ampak jaz ti zdaj pač dam neko vprašanje, da ga ja, pojasniš. Ne. Ja, mislim, tako, treba je tle razumeti, da nobena od teh škod, ki so ni namerna. Ni bila namerna. To ja, je jasno. Vse v, ja. V, ja, po v nekih situacijah, ja, nesrečah. Tako, procesu so se ja. Zgodile no, dej, z neki par izjemami, no, ja. Ampak... Ja, lete, olje zadine, kaj se peče prvničke. Ja, pa če je špricelno, ok, v redu. Ja. Potem, da bi pojasni, kako ste uspeli zlomiti leseno steno, klej in tam? To ni les. Dobro, knaufavo. Ja, okay. To je že tako samo po sebi, ne, zelo krhko. Zelo šipko, ja. Ja, zdaj ta tukaj, ne. No, čak, s čim ste, kako ste zlomili, kaj? Ja, no, sej, bom prišel do tega. No, ta tukaj je bila, ker sva, jaz pa Voran svadila eno sceno in ne vem točno, kjer je bil ta, ker se je zaletil prvi noter, oziroma da je to pol počelo, ampak sva pač tle laufala gor in dol in sva se pol tam ustavljala in pač enkrat sam počel. Kaj pa tam na unih vratih? Tam pa je bilo... Spet je bil Voran v igri, no? Ja, mogoče, je bil, no. Se je zaletil tam nekaj, okej. Okay. Nekaj se je zaletal, no. Ampak... Dobar, deva to se pogovarjati. Odr ti je res pritegnul, res si ustrajen pri tem, opustil si marsikej in prilagodil svoj čas, namenil svoj čas temu odru in energijo in to. Na vajah si lahko tudi od 8. zjutraj do 23. zvečer in še danes ima ta draž, še danes te vleče in nekako čutiš, da je to nekako to. Mm-hmm. Kaj je tazga v igralskem poklicu, da te vleče v njega, da ti je zanimiv, da si kot da bi bil omamljen? Mislim, ja, kot da bi bil... ne vem, nimam izraza. Ja, definitivno ima gledališče nek svoj čar, ne? Ja. In pol, da lahko ti ustvarjaš ta čar, ne? Oziroma, ja, se mi zdi
ful, ne vem, men zelo ljubo. In ja, v bistvu tudi to mi je bilo zelo zabavno že odvedno, recimo, da se postaviš ti v neko vlogo, a ne, se pravi, igraš nekoga, ki nisi ti. Mogoče izhaja celo iz tega, da po naravi sem tak, da se ne pretvarjam, oziroma vsaj probam ne pretvarjati in pol, da se lahko pa na odru zelo pretvarjam, je pa tako, no, ne vem, malo. Tukaj se treba pa pretvarjati in uživljati v določene tako, like. Ja, tako, tako. Tukaj pa to treba, ja. A pa si pomislil, da recimo, ok, ko si mlad, jasno ti je to zanimivo, novo in tako, ampak to delati 40 let, se mi zdi pa pol kar težak poklic. Ja, ampak se mi zdi to tak, da ti vsem pušča toliko svobode, da si ga lahko delaš, da ni repetativen, ne? Zaradi tega, ker delaš z različnimi režiserji, z različnimi igralci, nikoli ni in isto. In je skos malo drugačno. Ja, tako, se pravi, ker mene bi najbolj ubijalo to, da bi bil v neki službi repetativni, ker bi živel neko rutino tako. Ne. No, zdaj si umenil repeticijo, ponavljanje, zdaj ste postavili ste letošnjo predstavo Poljanskega odra, kako je naslov Perutničke? Ne, ja. Kako je naslov? Zadnja večerja ali Perutničke in 13 avtorskih prizorov. Ok, postavili ste to predstavo in zdaj jo ponavljate. Tako. Kako si s tem ponavljanjem? Jaz osebno. Ja, kako ti je to, a ti je to v redu, a si na autopilotu, a ti je zanimivo vsakeč, a je vsakeč drugače izpade, ko je druga publika, drugi momenti. Kako je s tem, ko ponavljaš postavljeno predstavo? Ja, definitivno je vsakeč drugače. To, da si na autopilotu, se definitivno ne strinjam. Oziroma, če si na autopilotu med predstavo, je to kar grozno, ker se pač bo to opazil, da nisi pri stvari. Ful energije, no, vzame, ampak zato smo se sami odločili, smo vedeli že na začetku. Me pa zmot to, da se neke iste napake skozi ponavljajo, ki se ne bi smele, ne, tako tehnično. Notr, v ansamblu? Ja, v ansamblu. Tako da včasih mi to malo tako, no. Ti ni v redu, no? Ja, mi ni v redu. Me zmot, drugač mi je pa cool, no, še zmer uživam v vsaki predstavi. Oziroma, probam si narediti čim bolj žur, tudi če se mi ne da igrati. Ali si bo kaj razočaran, ker so ti spremenili in rezali tvoj prizor, sprav nek delček v predstavi, so ti malo zamenali, rezali, ja, veliko, če ti je bed, ti ni treba odgovoriti? Pa ne, ni panike. Mislim, vse je del procesa. Ne? Sem imel prej neko linijo sestavljeno, pa se sam ni izpeljala v to smer, kamer šla pol predstava. To se velikrat zgodi v gledališču, no, pol pa sem rabil spremeniti in me je motil do včerajšnje ponovitve v bistvu celo, ker včerajelo pa prvič, da sem našel sebe v tej liniji, a ne, se pravi, da sem skont uprav tega gospoda Kaudererja, pa pol tudi ta Ikarjev monolog sem spremenil malo in mi je zdaj bolj logično vse. Moram povedati, da imate zelo tako, zelo veliko rekvizitov, postavite pa zelo veliko vsega nekaj, ki uporabljate, od hrane do pepela, do perja. Mm-hmm. Pač nastlana je dvorana napolno, ne, tako, ampak potem jo pač vedno vsakeč znova pospravljate. Mm-hmm. In to vam kar nekaj časa jemlje, verjetno. Ne? Ja. Ta fokus. Danes, včeraj ste imeli predstavo, kjer ste vse nastlali, ampak danes, ko smo mi prišli noter, je to počiščeno. Koliko časa potrebujete za čiščenje ali pa za pospravljanje? Tako, pa nekaj. Če treba celotno dvorano pospraviti. Ja. Celotno je treba, ker imate polivini. Ja, sej, ampak recimo, če imamo mi danes predstavo, pa potem jutri še eno, ne. Takrat ti ni treba, v redu. Mi zapustimo, a ne, ostalo je valjda treba pospraviti, ampak mize ni treba pospravljati pa z teh stolov. Pak ja, vzame tam. Se pravi, če ni treba mize pospraviti, ene, dve urci. Še pospravljanja? Ja, slabi dve urici. Slabi dve urci. To je kar veliko. Uro pa pol, recimo, pa pol dobri dve uri, če treba kompletno vse pospraviti. Predstavo končate ob 9 in pol še do 11 pospravljate? Ja, tako. Seveda potem utrujen ustanaš. Ja, mislim, sej tukaj jaz tudi
so toliko razumljivi tudi v ansamblu, da, da ni, tisti, ki ne živijo v Ljubljani, lahko gremo tudi malo prej. Da ni toliko pritiska. Na, ja, ja. Zrad tega, ker pač se zavedajo tega, da, ker če imam jaz tudi zadnji vlak ob, deset, ob enajstih, ne. No. Dejva še to omeniti. Študijsko pot boš nameravaš nadaljevati na Akademiji za gledališče, radio, televizijo in film. A imaš kakšen načrt? Imam. Če ti tja ne uspe prideti? Ja, ja. No, to je imaš tisto, B plan? Že, ja, že od začetka. A, ta B tega. Plan je, aha, ok, B plan. Delam, pa, potujem. Aha, prosto leto in poskusiš znova. To, tako, je, to je plan. Tako. Plus, mogoče, če ugotovim v tem enem letu, da me še kaj drugega zanima, pol še se na tisto opišem. No. Svoj čas si razmišljal o kriminalistiki. Ja. Josip Kadič, detektiv. ne? Ja, tudi. Se mi zdi, da ne zakaj, ampak tako, če bi šel v to, da... Prenežen si ti za detektiva. No. Ma ne, se ne bi bil, ne bi bil jaz un detektiv. Jaz bi bil uno... Un privatni detektiv, veste, uno... Ja, ki zbira kaj, podatke, obdeluje... Ja, ja, veste, ki so tako uni poročeni pari, pa so ja, tako ja, vsi ja, malo ljubosumni ja. Eni na drugega, pa pa pač tam postokaš, ne. Kako se boš pripravljal, oziroma kako se že pripravljaš, če se, na sprejemne izpite? Na ja. Zelo težke in nenavadne, oziroma nepredvidljive sprejemne izpite. No, zelo težke, zdaj... Tudi nepredvidljive, boljša ja, beseda. Ja, to pa... Ja. A se pripravljaš? Ja, se definitivno se pripravljam. Maš kakšenega, ki se pripravlja ta... Mislim, za enkrat se pripravljam sam. Ja. Definitivno rabim še koga vprašati za... mislim, kadar imam šanso, tudi vprašam kakšne igralce pa to za nasvete. Zdaj imam dva monologa že zbrana. Enga še... Kaj pa vse potrebno ja, za sprejemne izpite? Trije monologi, dve poezije. Določeni ali... Ne, sam si izbereš. Ok, svoje monologi? Trije monologi, dve poeziji pa eno prozno delo. In zdaj, ja, za monologa imam dva že zbrana, enega še iščem. Potem za poezijo ena bo verjetno od Daneta Zajca neki, drugo tudi še malo iščem. Prozno delo bo pa verjetno prav en zapis iz tega mojega zveščiča tukaj. Tako da... To so zaenkrat ideje. Koliko si pa samo kritičen do sebe in prepričan v svoj končni uspeh? Na AGRFT-ju? Mm-hmm. Ja. Zdaj samo kritičen sem, no. Ne bi rekel, da nisem. Tako da se zavedam tega, da je ful konkurence in vsega. Ampak sam nek feeling je v meni, koliko je bil zapaljane, da so prava šola. Ne. Imam feeling tudi tako, da sem pomirjen. Obmisli na to, na AGRFT in na sprejemne izpite. Ne. Koliko krat nameravaš poskušati, če ne gre ja. Skozi? Dvakrat, trikrat po mojem še, pa bom videl. No. Pa bom pa, pa se pa že človek vprašal. Pa se pa človek že malo vpraša. Ne? Ja, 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 že pri tretjem se je malo vprašal. No. Jaz pa že pri tem nastopanju kot učenec si nastopil v neki mladinski oddaji, Infodrom si dajal neke intervjuje, to sem si pogledal. Zanimiv. Pa ja. Nek, tole si še dal, posodil si svoj glas. Za reklamo. Za reklamo neko. Ja. Ok, in že se približujemo koncu, se pravi drugemu delu tega pogovora, ne čist koncu, in to so zanimivosti o Josipu Kadiču. In prva na spisku je, kaj bi rekel? Zdaj bom dregnul v neko osebno zadevo. Prva? Ja. Ok, da ne trošim časa, ja. Teh pomembnih sekund. V osnovni šoli si bil veliko manjši, kot si zdaj, in prekomerno težak si bil. Aha, ja. Dregnul bom v debelost. No, lepo. Mislim. ja, ne. Ja, tudi to zdaj, kako ste opisali. Ne, zdaj. Ne, v redu. Kot otrok si pač bil tak, kar sem te opisal. Ja. Bil si malo bolj buckas, nač hudega. Tako, tako. In potem si se konc osnovne šole odločil, da se boš
soočil s tem problemom debelosti in si začel potem načrtno hujšati. Kaj si delal? A si to pojačal gibanje, pa zmanjšal obroke, ja, spremenil kaj? Mislim, a si to čisto sam, s kakšno pomočjo to delal? Ali? Ne, čisto sam. Sam? Tako, kar večino stvari. Spravo, zelo si trden v karakterju, da ko se nekaj odločaš, boš to nekak speljal. Ja, se mi zdi, če mi je res pomembna stvar. Ne? In to ti je bilo pomembno? To mi je bilo zelo pomembno takrat. Ja. Ja, v bistvu je bilo, ja, nisem bil čisto zadovoljen s svojim izgledom, ne, in sem se pol odločil enega večera, da tako ne gre več naprej. Da tako ne gre več naprej, ja, da se sam smilim sam sebi in svojemu izgledu. In sem si rekel, dobro, bom pa pač začel na sebi malo delati, ne, sej, koliko je pa lahko težko. In sem si zloadil neko aplikacijo, uno, Lose Fat in 30 Days, ne, kar nekaj. in ja, sem začel pol malo telovaditi, pa... noč, manj sem pojedel, ampak to ni bilo, čist na začetku sem hotel neki kao fasting pa te scene, ampak sem je zelo tako nezdravo. A si imel na tej poti kakšne krize, kakšne kritične trenutke ali pa krize? Mislim, bilo je kritično, se mi zdi, na poti do te odločitve, da začnem telovaditi. Ne? Takrat, ko sem bil v nekem začaranem krogu smiljanja samega sep, ne? Kjer sem se zaradi najbolj nekih glupih razlogov. Zdaj se mi zdijo glupi, no, takrat se mi niso sekiral. Pol pa od momenta, ko sem se pa odločil, da bom pač neko spremembo naredil, a ne, in sem začel videti pol neke spremembe v svojemu izgledu, v svojemu počutju, v svojem samozavesti, ne, je bilo pa naprej vse sam pozitivno, ne, in sem tudi iz te krizice, ki sem imel, se zelo na tak da simpel način. No. Ker sem jaz slišal za ta podatek, sem bil zelo presenečen, ker res te poznam samo kot suhega fanta in sem kar rekel, zelo sem bil presenečen, no, nad tem podatkom. Zanima me pa to, a še vedno te danes tudi skrbi še za postavo? Oziroma, ali moraš paziti za postavo, da se ne zrediš? Moraš to regulirati, nadzorovati? Ja, ne. Si sproščen lahko v tem, v prehranjevanju ali pa no, ja, glede ja, tega? To definitivno bi rekel, da ja. Sicer jaz imam ful... Nekaj... Se pravi, ne paziš na postavo več? Ne, na to, mislim, kaj poješ. Ja, itak sej, zdaj, glede na to, koliko se gibam, pa to itak se težko bi bilo, da bi šel zdaj nekam nazaj, ne? Razen, če bi že se res nehal gibati in to se mi zdi. Ampak jaz imam tudi neko slabo navado, kjer pozabim jest. A ne? In to slabo navado kar velikrat ponoviš, ker podatek imam tudi to, da zelo glede na to, kakšen fant si in koliko velik fant si in kaj vse delaš čez dan, da občasno zelo malo poješ. Ja, ma ne, ampak to je čisto, kar mi... toliko se mi dogaja, ne, pa pač pozabim jaz. Pa ni tako, da ne bi hotel jaz, ali pa karkoli, ja, da se razume. Pač tudi jaz ful rad jem, zares, ne. Ampak, ja, ne vem, gre mi ta misel ven iz glave. Kar nekaj dijakov prekomerno težo je na šoli. Kakšen svet bi dal tem dijakom, ki se soočajo s tako preveliko težo? Kaj je učinkovito in kaj vse si ti počel, da ti je uspel? Ha, ja, okay, prvo verjetno je karakter je pomemben, ja, ne, ja, da se res trdno odločiš, ne, ja, potem, da ne odstopaš od tega. Oziroma to, da si priznaš, kao, kaj te mot. Ne. Se pravi, meni je bilo najtežje si priznati to, da nimam te moči, da bi začel telovaditi. Ne. To, da sem si jaz priznal, to mi je bilo najtežji korak. Pol, enkrat, ko si ti priznaš, kaj je napaka in kaj rabiš popraviti, ne, samo greš korak po koraku, najprej začneš se več gibati, malo manj poješ, pogledaš kakšen video, čisto tako v prostem času za nasvete in ful hiter v bistvu že začneš opaziti neke razlike. Ne. Tako da ja, to je moj nasvet. To, ne vem, malo se pozanimaš in sam ustrajaš do konca, no, dokler ne dosežeš nezga cilja. Mislim, se meni so se tudi pol cilji spremenila. Ne. Jaz sem imel cilj med tam neko popolno postavo, nabite roke, six-pack in vse, ne. Ampak pol enkrat, ker sem pač prišel do neke stopnje, kjer sem bil zadovoljen sam s sabo in svojim izgledom, sem pač Če ni skrivnost, koliko kilogramov pa si uspel zmanjšati? To se pa ne spomnim. Malo je težko, ker obenem si zrastu, malo si izgubil in ni neke realne slike, verjetno. Ne. Ja.
Okay, gremo naprej. Lahko vam povem, koliko sem v fitnessu dubil, če vas to zanima. Koliko si gejnov? Koliko sem v fitnessu gejnov. Sam sem zdaj spet zagubil. Ampak v obdobju, ko sem bil v fitnessu, sem pršel, ne vem, koliko sem bil, ene pol leta sem bil jaz v fitnessu, sem pa pršel, mislim, da iz 68, 69 na 82 kil, nekaj tazga. Čez 10 kil? Ja, ja, to je bilo 14, nekaj tazga, pa sem pa nehal. Velik, sam pa, to si jedel tudi te pač, praške pa... Ne. Noč nisi, z navadno hrano. All natural. Tako da, ja, delal sem se neke smutije pa to. No, to super. Druga zadeva je, ko bom dregnul kot zanimivost, dijaško delo, kot dijak, ja, kot marsikateri dijak, tudi ti opravljaš to dijaško ali študentsko delo pač kot natakar v lokalu neka strežba. Imel si pa tudi izkušnjo pač v nekem drugem lokalu, kjer pri sladoledih, ne, ki si bil. Sladoledih, ja. In zdaj tukaj ne da se mi razlagati zdaj, kaj vse kle bilo. Ja. V glavnem, povej mi svojo zgodbo in interpretacijo, zakaj si bil tukaj odpuščen. Zdaj, verjetno... In kaj bi danes naredil drugače, da se to ne bi zgodilo? Nač, isto bi naredil. Isto bi naredil, identično bi naredil. Zdaj, jaz mislim, da vem, kakšno interpretacijo zgodbe ste vi slišali. Ja, jaz sem zgubil več interpretacij te zgodbe. Aha, dobro. Ja ne, se pravi, fora bila v tem, da se nam začela šola. A je bilo to vprašanje, da povem na hitrico, kaj bilo. Ja, kakšna je tvoja interpretacija tega, zakaj si bil odpuščen? Torej, moja interpretacija ja. Brez okoliščin. Ja. Dobim klic od šefa, se mu javim. Rečem živjo in mi vam pove, ja, Josip, kje pa si, a ne, nič te ne vidim tle okol. Sem bil tako, ja, da sem imel zdaj ful v šoli in to, ampak da sem se itak, ker jaz sem šel na Fužine naslednji dan, ne, hkoli in mi je bilo usput, da se ostavim še tam, ne, in sem imel v planu se itak naslednji dan res ustaviti tam, da se zmenimo, kdaj vam lahko jaz delu, ne. In sem rekel pa temu šefu, ne, sem rekel, ja, da sem imel zdaj ful v šoli, ampak da sem se pa itak jutri mislil oglasiti, ne, tok, da se lahko zmenimo, kdaj lahko delam, kdaj imam čas. No in v tistem momentu, ne, je prišlo do nesporazuma, tako kakor. V šuma, prišlo je do šuma v komunikaciji. Tako šuma v komunikaciji in je šefe znoru in tukaj se meni to ni zdel fair in sem pač jo znoru nazaj, ne, ker nimam problema z avtoriteto, dokler je fair. Tako je, ker pa nekdo izkorišča in se z mano pogovarja, tako kot da sem pod njim pa pač znorel. Kolikor sem jaz zastopil to situacijo, je to bilo to, recimo, ti si imel zelo sproščen odnos do šefa, zelo tak, preveč sproščen, tikal si ga, mogoče premalo spoštljiv, ne da ga nisi spoštoval, ampak mogoče premalo spoštljiv. In potem se je to nabiral, ne zdaj samo to, ampak na tej točki, ki jo ti opisuješ, je bilo potem že samo še kapla čez rob. Ja. In je potem si bil odpuščen, nač tazga, ok. Mislim, ja, predvsem, no, ne bi rekel zdaj, da sem bil, nisem se ga bol, no. Ej, povej mi, rajš to, a kaj delaš? Ne, zdaj ne delaš, ker si na zdaj odru, ampak delam, koliko je recimo dijaška ura neke, koliko je tarifa za strežbo, ne vem, to, kar si delal? Ja, zdaj odvisno tudi od izkušen pa to, pa, ampak načeloma od 7 do 9 evrov dobiš, no, odvisno. V Ljubljani pač je. Ja, 7 do 9, tako nekako. Ok. Zdaj, v tem letu si se mogel tudi odločiti tako, že prej sem omenil, da veliko časa si namenil odru in kar posledično imaš manj časa za delati, ne? Uh-huh. Se pravi, moraš imeti res rad odr, ne? Ja. Ne? Ker si tudi to dal na prvo mesto sem dal odr, ja. Na prvo mesto si dal odr, ja, tako. Karakterno to, kreganje, sprdanje, upiranje, karakterno si tako, se rad pritožuješ, oziroma ne pritožuješ. Ja, postavim za sebe. Postaviš za sebe, tako. Ja, to pa že odvedno, ne, to sem že v osnovni šoli. Če se s čim ne strinjaš, boš to izrazil, boš to povedal, ja, se izpostavil. In posledično se potem tukaj lahko riskira svoj, se riskira pač nek mir, ki je. Ne? Zdaj, ja. A si vedno za vsako ceno potrebno doseči svoj prav, na vkljub temu, da bo s tem morda lahko porušen tvoj mir? Ja, ne, zares ne. Mislim, zaradi tega, ker s tem, da dokažem svoj prav,
pride neka pomiritev. Ne? Mislim, saj, zdaj se probam tudi učiti to, da včasih rabiš... Je boljš biti tih, ne? Ja, ne, ja, včasih je treba tudi popustiti in to, ker se pač ne da z vsemi ljudmi na isti način komunicirati in pogovarjati. Ampak tako, če se mi pa neka stvar zdi res ne fair, takrat bom pa pač povedal, ne glede na to, kaj bom s tem sprožil oziroma kaj se bo pol, kakšne bodo posledice. Ne? Zato tudi z ene parimi profesori sem imel ene par momentov, ne? Ko, ker se nisem strinil z njihovim mnenjem. Si zgladil? Sem vse zgladil. Sej potem tudi se grem opravičiti ponavad po tem, ko se malo umirim, ker se mi zdi pravno, mislim, opravičiti to, da povem, da se ne bi smel do njih se tako pogovarjati z njimi. No. Ne vzamem nazaj ničesar, kar sem rekel, ker pač stojim za tem, kar sem povedal, ampak samo na način, kako sem to povedal. No. Včasih gre malo preveč v ekstrem. No in tudi midva sva imela neko tako situacijo, mislim, da ne vem, kaj je lansko leto, ker pri športni vzgoji se velikrat deraš, upijaš prez nekega razloga ali pa neki, pač vse se že ne spomnim, pač. In velikrat sem jaz tudi malo v šali, pa tako malo iz zbadanja ali pa tega, recimo, kjerakoli situacija je bila, se je slišal Kadič, kabinet. To je pomenil nič dobrega, to pomeni, da moraš prijeti v kabinet in pač tam na nek vzgojni pogovor. Ne? In enkrat je ta pogovor, enkrat sem bil tudi verjetno v bolj slabi koži, ja, slaba koža, malo nerazpoložen in se je ta pogovor obrnil totalno v neke agresivne smeri, upitje in tako, in tuljenje in brutalno in tako, preko teh pravih okvirov, primernih okvirov in tako sva se razšla. Je res. In jaz potem sem rekel, čak, pa kaj sem se umiril in tako sem rekel, to pa ne more iti skole. Ne. Sem razmislil in potem na naslednji uri sem te poklical spet, Kadič kabinet. Ja, tako. In sva potem sem se ti upravičil in povedal, da sem šel preko meja, preko dovoljenega in tega. In to si ti zelo lepo sprejel, nisi mi zameril, nič in tako. Še celo več, po moje sem celo zrastel malo bolj v tvojih očeh. Saj tako je bilo čutiti. No. Ja, ne, ker niste bi sploh prvi profesor, da sem imel tak nesporazum z njimi. Ampak mi je bilo pa prvost ful všeč to, da ste bili pa tudi edini, ki se je upravičil. Ne. Edini, ki je prav mene poklical, jaz sem se itak tudi takrat mislil vam upravičil, zdaj mislim, da sem pol tudi vse. Ampak to, da ste vi prvi dali neko inicijativo za to in pač, da ste me poklicali k sebi in prvi rekli, Josip, jaz bi se rad upravičil, to mi je bilo ful tako. Ful se mi je zdel fair, no. Mm. Dobar, to smo nekako artikulirala to, da sem se ti upravičil, ali kaj neki to. Edini. To, da sem se edini, me čudi, ne? Ja, ne, res. Ker ostali so nezmotljivi, očitno. Mislim, ne, glih to, kar mene mod pri avtoriteti, ne, pol imajo tisto občutek, da... Kako pa si z avtoriteto, a jo dobro prenašaš? Ne, ja, če je fair, jo bom prenašal, recimo, prvost pri Katarini Torkar Papež in to. Tako je, ko pa nekdo začne izkoriščati to, oziroma misel, da se lahko z mano, da mene na drugačen način spoštuje, kakor pričakuje, da bom jaz njega spoštoval, to pač ne gre. Pred kratkim si med mojo uro že drugič opravljal praktični del vozniškega izpita za avto. Ja. Kako se je išlo? Ja, ni ratal. Nisi naredil? Ne. Kaj si pa naredil tokrat? Ja, zdaj... To je bilo zdaj drugič, ko si delal, ne? Tako. Prvič je bila čist moja slava. Ja, kaj drugič? Drugič je bilo pa od okoliščin malo. Mislim, rabil sem obrniti nekje, kjer je bila cesta prekrita z blatom in se sploh ni videl cestišča, niti oznak na cestišču in nič. Sem pa tam s pomočjo ene stranske ulice obrnil in ko sem se postavil na cesto, pa sem pol odpelil nazaj proti izpitnemu in ko smo se ustavili, mi je rekel pol ta ocenjevalc, da tam, ko sem se jaz postavil nazaj na cesto, da sem imel napačno lego, da sem bil preveč na sredini ceste, ne? Ampak se sploh ni videl ob straneh zares, kje je bilo cestišče oziroma kje se je začelo in kje je končalo, tako da. Koliko denarja si do zdaj že vložil za pravo, za vozniški izpit, oziroma
preveč. Ja, ja koliko je? Ja. Sigurno veš, zagotovo veš koliko. Ja, 950 so bile ure brez teh, ki jih dam zdaj še poračunati. Ja. 950 je bilo 20 ur. Pol pa... Za 20 ur? Za 20 ur vožnja je bilo 950, 50, ja. Se pravi pol 70 evrov sta bili te dve glavni vožnika, mislim, da je 35 na glavni. Ja. Pol pregled 90 evrov. Preko tisoč, no? Ja, definitivno, definitivno. Bliži 2000. Koliko stane ura vožnje zdaj za inštruktorem vožnje? Ali so ure 45? Ja, odvisno, kje. Jaz tle sem bil v bolitu in je 39. No. Kaj 39 evrov. Ne, koliko minut je ura? A ja, 45. Ena ura. 45? Ja, mislim, da 45. Ja. Se pravi, ne, ena ura je ena ura. 60? 60 minut, ja. Ok. Si pa eden redkih dijakov, ki si, saj, ki jih poznam jaz iz te šole, pa ki se pogovarjam malo na tej šoli, ki si iz vozniški izpit, oziroma te ure za vozniški izpit, plačuje sam. Ponavadi to poravnajo starši. No. Ti si pa to moral najprej prej delati, da si privrčeval in zdaj si to plačuješ sam. Ali ne? Mislim, ja, sem, to je to, ker nisem šel na maturanca, ne. Sem rajdal za izpit za avto, ampak bom pa rabil zdaj zaradi tega, zaradi teh parih poskusov neuspelih, ne. Bom zdaj po leti spet še malo delu, no. Saj za enkrat mi bodo zdaj pokrili starši, ampak mislim, mi tak vrniti pol naprej. Tako da, to je to. Sem govoril z razrednikom, nekaj mi je dal, sem se v glavnem obregnil v tole. Na enih od razrednih ur ste tam imeli neko tematiko in tam si napisal tole misel, da v življenju je zelo pomembno, kakšnega partnera si izbereš, s katerim se poročiš, ker od tega je potem zelo odvisno tvoje nadaljevanje življenja. To sem jaz napisal. Ja, to nekaj v zvezi tako na ta način. In razredniku, tudi kot njemu in kot meni, je to padlo malo v oko, ker je to kar nekako tako zrelo razmišljanje za mladega fanta, ne, pod 20 let. Ja. Torej, nič nekaj več od zadi. Če se temu čudeš. A bi mi lahko sam še enkrat prebral to, da se V življenju je zelo pomembno, kakšnega partnerja si izbereš in ja. S katerim se poročiš, ne? Ker od tega je potem zelo odvisno tvoje nadaljevanje življenja. Ja, vse drži. Ja, se v bistvu je dosti self-explanatory, ne, se mi zdi, da samo sebe razloži, ker pač, če si z osebo, ki pač ne funkcioniraš, ti jemljajo neko energijo in čas in sam ne splačo. Dobar, pa imam tukaj sklop nekih dogodkov, ki jih bom klej izpostavil. Mogoče sam nahiter, če lahko jih greva čez. Doživel si Rob v Tivoliju. Prav za rojstni dan ste neki ja. Verjeten žural v Tivoliju, v parcu malo. Tako. In potem, ko ste se vračali, smo bili, ja. So pršali neki modeli. Tako, to je bilo... Ja, smo hodili, rabili smo še paziti na eno frendico, ki je malo preveč spila, ampak... No, in kaj se je zgodil? Ne, nič, prlaufali so od ozadi, tako neki tipi in glih njo so porinili na tla, ker sem bil tako, ok, full fair, kao. In sem valjda še pol takoj pač pomagati, da je ostala. In ker sem ustal, je bilo okoli mene, ne vem, štirje ali koliko tipi neki z maskami pa s kapucami in to. Prav maske so imeli? Ja, ja, ja. In so bili tako, dejo... Denar, denar, ja. Telefon. Pač, ne, sam za denar so bili tako. Če imaš kaj, se ne vem, mislim, da sem imel tako 4 evre pa pol denarenci. 5 evre si dal, ja, 5 evre si dal, evo, čao. Ja. Sicer enemu drugemu frendu sem malo več vzel, en je bil pa ful glasen, ne. En moj frend je pa tako, ja, ne, a vi veste, kdo sem jaz. In je sem dobil. Sam šamarčino dal. Pa je pa tudi on dokeš. No, zanima me, a je veliko takih situacij med mladimi vrstniki? Kaj ti, ne, kaj bi ti rekel? Jaz se tok malo v tej družbi, kjer se jaz družim, se tudi zadržujemo bolj stran od nekih takih lokacij, ja, lokacij ja. kjer bi lahko do česa tazga prišlo, tako da nimam zares nekega stika s tem, razen tega enega dogodka. No. Ej, v mlajših letih si imel probleme z obladovanjem jeze. Uh-huh. Kaj to pomeni, unkama nož govori? Ja, to pa gre zelo dolg nazaj. Ok, ja, jaz pa, moj prijatelj Aleks, ne,
najboljši prijatelj že celo življenje. No in kako so bile takrat ene... So šolci iz, iz razreda? So šolci iz razreda tudi ja. Zdaj, ja. So bila pomaj ene 5-6 let stara in so bila pri meni doma v cajtu Božiča in pol je njega ena pesenca, ko je pel njegov polbrat ful razjezila in pol se neki name začel dreti, ali jaz na njega, ne vem, neki smo se skregali tam in sem jaz si rekel kao, da bom med diru tako zdaj tle ful slabo, ker lahko bi imel karkoli v roki, ne, ampak jaz sem si rekel prav, da bom nož zdaj zagrabil, a ne, in sem tako javnkama nož ne govori, ker sem hotel s tem izpeljati kao nek miren pogovor, ampak zdaj vidim, da bolj zveni kot neka grožnja, no. Da si predstavljamo, koliko si sproščen, te bom napelil na ta dogodek, ker ste bili tudi ste nekaj rojsten dan predznovali v Tivoliju in potem ste slišali neko glasbo od Masima na gradu. Ste se povzpeli na, na grad in potem ste uleteli kar, kar na neko prireditev ali koncert, pol nekaj zasebnega ali nekaj. Ja, ja. In ste se potem kar infiltrirali v te mize, to so, tam so bili kar neki pomembneži na teh mizah, neki politiki in tako. In ti si, ti in še tista dva, ki sta bila zraven, kar zraven in... Ja, ne, ja, to smo bili pa... To, ej, da to narediš, to je totalna sproščenost, to je čisto ono... In pogum, to ne moreš kar uleti, mislim, ne vem. Ja, mislim, ne, bilo je, ja, bili smo v Tivoliju, Alex je glih praznoval rojsten dan. In še v tem smo se kopali nekaj v unmu vodnjaku, ampak dobro, nima to veze. V glavnem, tako oblečen, kot er zdaj, nič posebenega, ne, še mokre lase vem, da sem imel glih zaradi unega kopanja. In pač slišmo mi masno, dobar, da pojene. In smo se rekli, ja, gremo mi to pogledat, ne. Pač jaz pa ta dva frenda in pridemo mi gor in vidimo to neka taka fancy, tako večerja, ono vsi v rekelci. Pomembneži. Ja, v oblekah, ful zrihtani, tako uživo glasba prav. In, in prijete not? In pač, ne, ja, ker se to bilo zuni, tam pa unmu dvorcu. Ne, pa si, valjda so imeli kakšne varnostnike. Ja, ne, vse glih to je lafora, ne. In pol pride do nas ena punca, ne vem, približno toliko stara kami, ne. In je bilo tako, ja, s kom ste pa vi tleja, ne. In pač sem si v momentu neko ime zmislil, sem bil tako, ja, tam sem z Davidom pa s Špelo, ali nekaj, ne vem, kaj sem rekel. In ona tako, a, okej, okay, a ne, neki, neki. In pač tako je skontala pol, da nimam pojma, ampak smo se pol ujeli nekako, pa to pol na koncu sem spoznal Slavljenko tega večera. Una dva so pol, mislim, da celo ven vrgal, ampak jaz sem že ful v hangu z unimi, pol sem pa jaz spoznal še starše od te, ki nas je ven vrgla, oziroma hotla ven vršt, pol Slavljenko, ki je imela prav to žurko. No in pol so mi neke aperol špric, pa to sem pol še tam pil z njim. Čist v redu je bilo, no, tako. Dost cool izkušnja. Ok, pa bom jaz kaj spustil. Aha, spustil bom en kap stvari. Bom se pa osredotočil, to je tam je zelo simpatična bila, ko si bil kot otrok, neke simpatične otroške zgodbice. Ste ti šel, drugi razred ali neki, ste vi, so te pelali, da ste mogoče tekel nek, po PST-ju, pot ob žici, ste neki tekel. Ja, o, kot ja. Otroci, ne, in potem vi šte, tek se... Pet let sem bil, mislim, da. Drugi razred, tam šel, ne vem. In potem tek se sproži, ne, in glavnina odteče, ti ostajaš bolj od zadnji, glavnina čisto odteče, jih ne vidiš več, a ne, od zadnji imaš samo še ene, dva, tri, recimo, ki sta za tabo in ti po tej glavnini, čez čas tudi ti priješ v cilj in ti si bil sam v cilju, ne, in priješ v cilj in kao, si mislil, da si zmagal. Ja. In pa si se čudil, kje je moja medalja, jaz sem zmagal, jaz sem in tako, ne. Tam je bila ful ja, taka ja, simpatična, ne. A si tega spomniš? Ja, jaz sem bil do enega, do drugega letnika sem jaz mislil, da sem zmagal. To in sem enkrat sedel, med kosilom smo prišli na to temo in pa že bila mami tako, ampak ti veš, da nisi zmagal. In sem tako, kva? In pa mi je povedala, da pač to zgodbo mi je povedala. Ne? In sem bil tako, a ja, oš, pač, da nisem vedel in mi je bilo tudi zelo simpatično. No? Ker se, pač ful se živo še spomnim prav tega teka. Maš pa isto zgodbo kot Voranc, to se pravi buljanje v osnovni šoli, da si bil kar buljan. Ja, ja. Ne vem, kaj tako pač tako, nekaj piše. Ja, mislim, ja, ne. In enako si se odzval kot Voranc, recimo, tako. Ko si bil izvan, si se temu vedno odzval, upiral in tudi doskrat si dubil nekaj. Ja.
Na tisti poste to poste zamenil osnovno šolo. Ja. Ampak ja, tam je bilo na prvi osnovki sem se ful kregul, no, sem se tudi skozi, pa, če sem se kdaj igral zuni, pač pred bloki, pa to smo se velikrat tepli, takrat smo še za Bežigradom živeli. Ne. Pa ja, ne vem, pa ponavad sem se starejšimi kregul, sploh ne vem zakaj. Vem, da enkrat sem se z enim iz petega razreda, jaz sem bil pa ne vem kaj, prvi razred, pa sva se pol tam neki. Pa z enim iz Ivanine generacije se nisem razumel. Pa pol enkrat vem, da sem šel na WC, pa je šel on za mano, pa me pol tam neki začel tepst. Pa je pol Ivana prišla noter, pa ga čisto napizdila. Yeah. In je bilo tako pač, pej to vem, kaj tep ni jasen, na noc, tako da se tudi ona postavila za me velikrat. Mi je bila tako ob strani in to, tako da to no, opa. Se neha, ne. Dobro, greva, res sva že proti koncu, nadimek džoske. Sej ti paše, a ni? Džoski, ja. Ja, džoski ali džoske? Ja, začel se je z... džoske se je začel. To ja? Je začel taj, prav. Ja? Prej sem bil Josip vedno, ali pa Kadič. Ne. Pa, pa si kar nekaj trat od džoske. Pa začel džoske govoriti, pa pa en moj friend klid slišal, da to in je malo po svoje interpretiral in je začel me džoski klicati, pa recimo na odru me pa džuski kličejo. Ne, to pa tudi, ne, džuski? Džuski, ja. To me pa samo na odru kličejo. Drugi pa, bolj ja, ta džoski, džoske, ki je na to Josip Novsajn, se mi zdi, da še zmer prevladuje. Deva, še to, česa ti ne maraš. Ne maraš fejkerjev. Fejkerjev? Fejkerjev, v smislu tisti, ki fejkajo, ki se pretvarjajo, ki ja, furajo ja, neki, ja. Kar niso. To ful ne maram. A je tega velik? A je fejkerjev velik? Pa ja, se mi zdi, da je. Mislim, da jih je. Ko se okay. Ni nič narobe s tem, ampak ja, mene mod to. No. Ne vem, zakaj bi. Pač bod to, kar si. Ne. Ne rabiš se pretvarjati. Mogoče sam še tole bom za na konc, no, da še podaljšam par sekund. Kle je spet glasba. Zanimivo mi je bilo, da poslušaš glasbo preko mikrofona. Preko gramofona. Ja. Preko gramofona. Veliko imaš teh LP plošč. Hmm. Ja. In to je zdaj prav neka modna muha, kot nek trend za sladokusce, poznavalce. Ja. A je razlika, če poslušaš glasbo preko gramofona, kot pa, ali pa tako neko digitalno? Hmm. Ma se mi zdi, da definitivno je neka razlika. Ne, nek večji čar je, seveda, ja, tam ja, se vrti mehansko neki, to ja. Ne vem, imam feeling, da imam malo več globine, tako, da je bolj polna glasba, ker vem, da recimo od Cigarettes After Sex sem poslušal neko ploščo in pol, ker sem jo na telefonu poslušal, je sploh nisem več mogel zares poslušati, ker nekaj mi je bilo čuden, glih pri tej polnosti zvoka, no, ampak drgač, da je toliko velika razlika, da res neko ogromno razliko naredi, to pa ne bi rekel. No. Bolje ja, zaradi vzdušja in vsega, se mi zdi, tako ima nek svoj čar. Dobar, Josip, jaz bi kar nekako končal tale najin pogovor. Hvala, da si bil gost na našem poljanskem kauču. Hvala, zlobilo. Zahvala tudi vam poslušalcem, gledalcem in sledilcem, ki nas spremljate, všečka ste, delite, komentirate. Vabimo vas tudi, da si pogledate že pretekle epizode. Zahvaljujem se pa tudi vsem zvestim dijakom tehnično podporne skupine, ki delujejo v ozadju in brez katerih poljanskega kavča ne bi bilo. Torej še enkrat hvala za pogovor, mi se pa spet gledamo kmalu z novim gostom na istem kavč kanalu. Čauke, čauke! Čauke. Evo, zdaj pa Josip, po uradnem koncu, bite prosil, vsakeč pač sledi neko presenečenje, zdaj bi te pa tokratna ideja pa je, da bi nam ti kaj zaigral na violino in da mi vidimo, a ljubezen med tabo in violino še vedno obstaja. Jaz mislim, da še vedno obstaja. Lahko probam. Tako da nekaj nam boš zaigral po lastnem izboru. Ok. Vela? Mogoče nam poveš še, kaj nam boš zaigral. Spomnim, kako je Schindler's List, pač en del. En del, kar se še spomnim, iz filma Schindlerjev se znam. Tako, sej. Ajde.
ta druga nekaj. Super. Ja. Čauke, čauke. Čauke, čauke, dobro.